Ja, ta želja bila nevjerojatna, ne? In to mislim da preko sebe, preko svojih možnosti, govorim fizičnih, ne? Pride do drugi ljudje, drugi interesi, ki so, mislim, nogomet ogromno je financ, kaj se vse vrti okoli tega, vse. Jasno, nič drugače kot, ne vem, gospodarstvo, religija ali pa ne vem kje vse. In se treba znajti. Prideš v svoj klub, domači, in ti pričakuješ, da je slabo, da pa je tako slabo, ne pričakuješ. Ker jaz, ko sem bil v Maribor, sem tako snemal situacijo, ko sem tako rekel, mi gremo v Ligo prvakov. Mene to zanima. Nam je ogromno pomagala publika. Ogromno. Pa jednostavno, jaz mislim, da je uspeh na Plavi tudi smeti. Da se to zgodi, kar se je zgodilo NK Maribor. V tu, bilo kje zbiramo mesto. Da klub. Da ti trenerji v baklo vržeš po pa Ligo prvakov, Ligo Evrope 2. NK Maribor nekdo, mu greš na živce v Ljubljani, ti zapere zavarovalnico, ti zapere banko in kaj pa. Ne vidim razloga, da Maribor ne bi igral Evrope. Ta del, da bi igral za Maribor, to mi je res bila, to mi je res želja. Želja. Dobro, potem Partizan, pa tisti gol proti Crveni zvezdi, ki sem že razlagal, pa evropsko, pa svetovno, pa finale Lige prvakov. Še obstaja kaj. Nemoče, da ga ni. Neuspeh je definitivno svetovno prvenstvo, ko se je zgodilo. To je največji neuspeh. Drugega ne vidim. Življenje je pač tako in najbolj smešno, ko mi nekdo pravi, če bi lahko kaj popravil. Ja, vsak bi nekaj popravil življenju. Zlatko, zdravo. Zdravo. Sem vesel, da si prišel. Hvala enako. Jaz bi kar začel tako, da malo skočiva naprej, pa se potem vrneva. Geni je beseda, ko se zelo pogosto pojavlja z ljudmi, ko sem se zdaj pogovarjal malo z različnimi ljudmi o tebi. Ena beseda se vedno ponavlja in to je genialnost, geni. Jaz ste me malo ste me presenetil, zato, ker sem v zadnji čase na kritike dosti bolj vajen kot na kakaj lepe, ampak ne, moram reči, da pač ljudje imajo svojo neko percepcijo, ampak mislim pa, ko se obrneš nazaj, da je nekaj naredilo velikega, pa tudi dobrega. Ja. Kaj sploh je ta genij? Mislim, kaj je ta genialnost? Odkud to prihaja? To se zelo težko rečem. Sploh ta definicija genialnosti je za mene, bom rekel, nekaj novega. Ne? Mislim, pa tudi tak, to je velika beseda, ker malo se otepam za tega, ker ne smatram sebe kot nekaj takega, ampak je, ja, ko bileš biti kakšne stvari, za kakšnimi pogoji je naredil, potem takem, recimo, sto velikem, ampak daleč od tega, da bi neka genialnost, ampak ja, pač naše mesto, naše države, kaj se liče športa, se še to. To pač te zenka Mariborom sploh se ni zgodilo in potem jaz je zadovoljen, vendar to je pa, zdaj pa to pa opisati je pa zelo, zelo težko, ne. So stvari, ki enostavno so definitivno izkušnje, znanje, da zdaj ne govorimo o vseh tehnikih stvarih, ki so vsem poznane. Je pa tudi, mislim, da isti killer instinkt, katerega pač se ne zavedaš verjetno, da ga imaš, ali pa ne, se pravi v pravem trenutku, na pravem času, oziroma prave poteze potem. To je zelo težko je to opisati, ne, to pač gre potem s tebe nekako ven, zveda, od faktor sreče ne smemo pozabiti, to je zelo pomembno. Se mogoče nekako najboljše lahko opiševa, kaj sploh je to, oziroma kako priješ do tega, če se malo vrneva, čist na začetek. Ne? Ti si se v začetku 70-ih rodil v Mariboru, ne? 71. 71, ne. In potem, kdaj si prišel do tega prvega stika žogo, zanimanja za žogo? Ja, pa tiste časi so bile prioritete, oziroma so se imeli ljudje, to socialno družbeno življenje je bilo čist drugače, kot zdaj. To ne pomeni boljše, slabše, ampak pa drugače smo bili vsi na ulicah, na igriščih. Seveda, jaz sem živel v večino časa v centru. In je jasno, tam je košarka, odbojka, tenis, vse na enem mestu, kot je zdaj. Veseli, da so naše igrišče mladosti košarkaško zdaj obnovili. Tu smo mi preživeli večinoma časa. Tako sem rekel, čist drugo je bilo družbeno, socialno življenje. Vsi smo bili na ulicah in športali, enostavno. To je to.
Kaj si imel kak trenutek, ko si začutil, da si bolj poklican za nogomet, ali te je kdo odkril, ali na kak način je prišel tega? Ja, vedno, vedno. Ker pač ta družina je bila bolj nogometno varvana. Tudi moj oče je bil v NK Maribor tehnični nekaj časa, se pravi tisti, ki je skrbel za te ta pač tehnične stvari pri mlajših kategorijah. Nekaj je bilo vedno povezano, čeprav drugi šport je niti slučajno, druga generacija, ni slučajno so nam bili tujeti, to je generacija, ki je znala vse športe. Že v šolah telesna vzgoja je bila drugače, kot je to danes. No. Taka generacija. In kdaj si se nekako prišel do tega, da bi to kot poklicno pot začel? Ja, pravč tisto, ko treniraš, imaš neke sanje. Vsi imamo neke sanje, da tega gledamo televizijo. V tistem času ni bilo toliko tega, vendar je pa medijsko, je bilo pa vseeno, to na prvem mestu je imel nek impakt. In znavali, da tisto potem, tako kot vsak otrok, gledaš, doživljaš v sebi, kaj bi bilo, če bi bilo na tiste mestne, tako dalje. In potem pa se ti to nekako resniči in poveš, da si srečno. In potem se začel, nisi pri Mariboru, ne? Mislim, članske poti nisi začel pri Mariboru, ne? Ne, članske nikoli, ampak vse ostalo pa je. Ja, ja, ja. Vse ostalo pa je, se pravi. Prva registracija za NK Maribor je bila 1. september 1979. Se pravi 8 let, ne? Na pa pol. Takrat je za takrat pač začneš kot nek otrok. Načneš. In potem pač nadaljuješ, kam te pol pelje, ne veš nikoli, ampak imaš sanje. Jasno, kot vsak športnik. Vsak športnik je enako. Kaki se spomini na ta čas? Krasni. Krasni. Mešanje, ampak krasni. Pač mislim, da vsaka generacija lahko reče o svoji mladosti, da je bila vrhunska. Mislim, da je naša bila vrhunska. Se pravi, to je bilo ogromno športa, igr, enostavno. Bolj brezbrižno se mi zdi kot zdaj. To ne rečem, da je zdaj kaj slabe, ampak drugače. Spomeni vrhunski. Pol te pot kar hitro je Slovenija peljala, ne? Najprej Srbija, Partizan, ne? Ja, hitro me sem šel, se pravi, ker tukaj nekak izven času v NK Maribor ni bil ravno organizacijsko. Je bil zelo, zelo slab. Za mlade sploh. NK Maribor nikoli ni slovel kot klub v tistem času, ki je svojo mladino oziroma tiste, zelo malo jih je igralo za NK Maribor. Zelo, zelo malo. Bilo pa je vse v mojih časih, jaz lahko rečem, nenormalnih talentov. Žal pač so stvari bile drugačne. Niso dobili priložnost. Žal, ker res zdaj, ko dosti krat razmišljam o tem, celo tista generacija 68, 69, wow, res, talenti nenormalni, ampak pač stvari so bile drugače, družba je bila drugačna, se pravi, nekako so bile generacije po 10 let v klubu in mladi so težko dobivali priložnost. In so morali iti, jaz sem šel, ne zaradi tega, ampak se pač stvari tako obrne in ja, pol na koncu gre to vse v drugo smer. Se Partizani so te bili nekaj prvo resničitev sanj, verjetno, ne? Ja, mislim, tisto je padlo ko z neba, ne? Ampak tisto je bilo verjetno sanj. Mislim, prvo Maribor, da se razumemo. Ne? Prvo Maribor, ampak takrat Maribor res je bil v zelo, zelo slavem stanju. Ker naš klub je, ki jo imamo vsi tako radi, je bil vedno specifičen. Vedno je to ogromno je bilo neorganizacije, da ne govorim še vsega, afera Žoga, stalno je bilo nekaj. Ne? Ampak ljudje so pa vedno bilo strast, imeli radi, šole so bile slabo organizirane. Res ni bilo zdaj ravno, ampak ja, kaj se pa tiče strasti, kaj se pa tiče vsega tega, kaj NK Maribor predstavlja temu mestu, je bilo pa vedno tako z spoštovanjem vredno. Tako da ja, tako. Potem si se znašel v Partizanu? Težko je bilo. Kakaj izkušnje se bilo to? Zelo, zelo, moram rekel, težko za mladega fanta. Kaj ti 18 let, priješ tja, oni vsi vrhunski ekipe, vrhunski reprezentanti, mladi, 23 reprezentantov bivše Jugoslavije, se pravi, če gremo od A, olimpijske, mlade, v 23, bilo teda nek mlad fant prije tam z Maribora. Ja, ampak mi je uspevalo mi je takoj predobiti njihovo neko pažnjo, da je možno nekaj. Ne? Pa je še dolga pot, jasno. Pa, wow, dolga pot.
si že tam začel mogoče prve zametke te svojega talenta, ki je večji od večine ostalih, spoznavati? Ali? Ne, takrat prvo sem začel spoznavati, koliko sem zaostanku fizično. Prvo je to bilo. Talent, ja, ampak fizično pa... Sad oni so prišli z druge baze, z drugo pripravljenost fizično, pa sem trpel ko. Ker valjda, fizika je neka, bi ne bila neka osnova, tu sem bil zelo slab. In sem moral res, ne vem, delaš trening z njimi, oni grejo na biljard, ti počivaš, ker ne moreš premakniti in čez dve ure spet trening in tak dalje in tak dalje. Ne. Ja, in to je bilo prvo, kar sem dojel, da moram fizično priti na njihov raven, da bi lahko potem tist talent, ki mislim, da ni bil manjši od njih, pravno sporotno, če fizično ne moreš in ne moreš iti preko sebe. Preko sebe, se pravi, ko te vse boli, ko ne moreš več, ko enostavno misliš, da si že, da pride od drugi, da enostavno, da ti najdeš tisto energijo. Ne, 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 jaz sem zaradi neče, se sem tu. Daneš tisto energijo, da si vse malo pot, pa je neko vreden, da potem lahko izplavaš. Tisto je bilo najteže. Se tukaj se pa mogoče že tega dotakneva, da talent ni dovolj, ne? Da predvsem strajnost tista, ki je pomembna. Kak je tukaj bilo? Ti si vedel, da imaš talent, prosi si pa rabo ogromno strajnosti, da si prišel do tega. Ja, ni bilo, ni to dovolj. Talent niti približno ni dovolj. Talent dela razliko, je neka osnova, da te nekdo pride, ker ti vse včasih, pa zdaj mislim, da je enako, čeprav danes so drugi parametri, ima že umetno inteligenco noter in tak dalje, ker fizika več ni tak problem, ker ogromno vlagajo v mlade, takrat fizika je bila problem, ker ni bilo toliko vložko v naše kategorije. So ti gledali samo materijo primo, ne? Ampak potem vsakodnevno pa vidiš, da si zelo, zelo odzade fizično. In samo mentalno potem psiha močna ti lahko to pomaga, da ti to... Jaz se doživljal v takšnem stvari fizično, da je to grozno. Darko Milanič bi lahko verjetno več o tem povedal, ki je bil takrat najsprejel. Ne vem, vaje, sem padal, on je padal v mislu po vaje, ko je bil tista, ne vem, odmorček, minuto, sem bil mrtev, sem zaprl oči in naprej, dajde, da rečemo, ker je Mariborsko lofo, ne. Ampak ja, na koncu to spoštujejo trenerji, da želiš priti na njihov nivoj, ja, to pač tako je. Torej si toliko dal od sebe, da si padal dol po koncu vaje. Ja, tista, doniš vajo in sva tista, sem bil toliko trujen edini, ja sem padal na tla in gledal, ko sem rekel, tvoja skupina spet odteka, da sem vstaneš in malo odpreš oči, da viš kam tega in spet ponovno in tak dalje, tak dalje. Pač bet, dosti slabši si imel fizično, kaj ti z te Mariborske šole priti, ja, to je vseeno bil vrh jugoslovanskega, evropskega nogometa v tistem času, ni lahko. Ampak si vztrajnostjo jih ujel. Ja, ni bilo druge, če si hotel, ali greš nazaj v Maribor ali pa uspeš, ne, ker talent ni bil nikoli problem, moram reči, da ne, da so oni bili tukaj nadušeni. Ja, zdaj pa tak, ne, zdaj imaš pa, ne, imaš pa 10 takih, bo neko 10 primer, čeprav jih je bilo še več, tvoj letnik več, dosti več, kjer so reprezentanti Jugoslavije, ki imajo eno bazo drugo, ampak niso imeli, moram reči, da niso imeli tega, te vztrajnosti, zdaj tega, ker so se naslanjali samo na talent. So bili pa pred mano ogromno. Tako ja, to so neke stvari, ki so pomembne. Zelo. Vsaj v tistem času. Danes je to drugače. Danes je, ti imaš, vsaj v Evropi, pri nas še vedno tu, smo zelo bogi, ogromno vlaganje mlade. Se pravi, 5-6 trenerjev, ne vem, kondicijske prehrana, že od malih nog, ne, se pravi, že daremo tako v 12, v 13. In je to, potem prideš nekje na nek nivo, potem se že gre, umetna inteligenca že pride noter, ne, se pravi, ti dajo na rengen totalni, ne. Ampak v tistem času, ja, tako sem rekel, imaš materijo primo, super, da bo došel, in pa pride težave. Goriš na večji nivo, jasno. Torej se pri nas, kar sem zdaj tako povedal, da v tujini, ja, pri nas, ne, se pri nas še ni dovolj spremenilo v tej smeri.
Še vedno stajamo tam nekje, kjer smo bili takrat. Ne, se, mislim, tu to je jasno, ne, vlaganja so mala, ampak se tu vidimo. Se pravi, mladi fantje, ki grejo 6-16 leti, uspe to, kar mu je uspelo, ali če ne bi šel v Salzburg, to ni možno tukaj. Ni možno. Enostavno je vsega skupaj premalo, padeš v neko tisto popreče ali pa še niže v slovenskega prostora in potem ni enostavno priti na vrh. Ne mogoče. Ja. No, ampak tebe je vztrajnost uspela in potem si se izkazal in dokazal. Ja, moram reči, da ja. Ja, ta želja bila neverjetna. Ne? In to mislim, da preko sebe, preko svojih možnosti, da vorim fizičnih. In potem pa prideš, počasi prideš, potem pa prideš na nek njihov nivo, čeprav potem pa vedno je treba vzdrževati to, ne? Ker v našem primeru, v mojem primeru, ti to baterijo nikoli ne moreš imeti isto kot on. In jo moraš vedno dopolniti. Se pravi, dosti več delati kot oni. Dopolniti, ker je, ne vem, zdaj bom tako rekel, banalno. En ta fant, ki pride z drugo bazo, on 3 dni ne trenira, samo malce baterija sporazni in hitro pride pri nas. To je isto zdaj v slovenskem prostoru, še zdaj. Se ti v 3 dni baterija sporazni, wow, na low. In rabiš dosti več časa, ne? Mm-hmm. In je treba vzdrževati to. To fizika je osnova. Kaj je tisti gon, ki je bil v tebi, da te gnal k temu, da si dal več? Kaj je bila ta želja? Kaj si si želel v bistvu takrat? Enostavno živiš v taki družbi. Mi smo bili na ulici, na igrišču, tako sem rekel, preko Šarkoško igrišče, ki je zdaj naredito na Brniku, to smo preživljali, pa odbojkari so bili zraven, nogometaši, ki sem jaz bil eno in drugo, svojim košarka in nogomet zraven, tenis. Enostavno si vsak imel nekaj dole, vsak je imel nek cilj po tem takem. Ne? Je to jasno, vse športniki se, skakalci so imeli svoje, ne vem, možem pamet, gre atleti svoje, no, ta še svoje, jasno. Zdaj, ko si skakalce omenil, se tudi ti si nekaj, se, ja, eno nekaj malega skakanja. Ja, kako si prišel spod do tega, mislim? Pa, se ne spomnim, vem, da je bil trener, je bil tudi nogometaš, se pravi golman Maribora, Ljubo Divjak. Uh-huh. Pokojni, nažalost, je bil tudi on gasilec in trener v skokih. Ja, in tak, se ne spomnim, res se ne spomnim, kak je to že, to sem bil 7 let, pa je tamo, to so bile 78, 79 takrat. Ampak se ne spomnim kak, enostavno sem se, spomnim se z velikimi smučkami, 1,94 m, jaz pa tako malo, se nosiš. Ja. Tak, v redu. Se pravim, šport je bil takrat v vseh nas, tudi drugačna je bila športna vzgoja, ti si znal pravila, znal si vse športe, ne? Najem, jaz sem prišel na Portugalsko, pa se pravim 22 let, pa ta trener, da igramo košarko, pa jaz mislil, da je to, on ne znal niti pravil, niti ne vejo, da gre pač žoga v koš, ne znal nič drugega. To pa nas ne znamo vedeti, da se pravi, vse športe si igral, vse športe si znal in se smejijo, se delajo norce sami sebe, pa iz tega športa, pa nas je vse. Pa tudi so bili na ulici, pa, ampak ne, tam enostavno nismo imeli res eno širino, smo imeli, kaj se tiče športne zgodbe. Glede na to, da govoriš v pretekliku, se ti zdi, da je zdaj se to spremenilo? Definitivno, zato ker so, ne govorim, da je takrat super, ali pa zdaj slabo. No, mislim, jaz sem govorim, da je takrat super, ali da je zdaj slabo, ampak zdaj je to že vse pograjeno, ti danes se odločiš za en šport in potem tam je že to dosti bolj na enem višjem nivoju, profesionalnem nivoju, ni več toliko igre, vse je že bolj resno. In ti nimaš časa, kaj druge. Je hitreje vse. In tudi, mislim, da resno življa, to lahko rečem. Ne da je kaj slabega, ampak imam 3 otroke, pa vem, da je to čist drugi fokus otrok na šport kot tak. Pa se tudi igrišča so bolj prazne, kot so bila pogrejeno v tistih časih. Ne? Ja, pogrejeno vse. In, dobro. Tudi v tistih časih, kada rečemo tako, da nismo imeli kaj dosti več možnosti kot to, ne? Danes imajo ogromno možnosti. Še enkrat, to ni zdaj neko obsojanje. Bilo tako, predvsem, da smo imeli odlično mladost, a zdaj je pač drugače, treba se njim prilagoditi, pogledati, kaj mi odgovarja. Pač take generacije se nikoli ne bomo razumeli, starejši, mlajši, v teh smislu, to je logično. Vsak bo svoje nekako brano, logično.
Se tako kot naše starši nisem nas razumeli. To je vedno z generacijami. Enak, tak, enak. Kar dela naslednja generacija, se ti zdi vedno čudno. Ne? Res je. Ampak ti si potem, da zdaj si že omenil, da si šel na Portugalsko, ne? Kak je bila ta izkušnja? Dost mlad si še bil vedno, ne? Kak je izkušnja iti s temi ljudi v tujino, pa v taki klub, kot je Porto, recimo? Ne, pa Gimaraš. Najprej Gimaraš, no, ampak potem... Ja, Portugalska je bila čist nekaj druga, kaj danes se pravi, ni bila avtocest, totalno je bila. Oni so imeli še do 2000, so imeli 4 kanale samo. Tako smo na Rotovžu gledali finale NBA, ker na Rotovžu je imel, prvi je imel, v bivši Jugoslaviji imel kabelsko NBA, pa 80-ih finale, ne, Lakers in Boston, to se vedno spomni, da je bilo, ne. Oni so 2004, samo še 4 kanale, 2004 kanale. Se pravi, ne, ni za nič slabe, ampak zelo, in potem so oni naredili preskok nenormalni, ne. Se pravi, ni bila to država kot danes, zelo malo jih je govorilo angliški jezik. Zelo, mislim, čeprav, še največ v moji ekipi, ker so imeli same mlade, ki so že potem, tato, ja, adaptacija je bila, vse je prekodah, vse je prekodah. Spremljava hrane, jezik težek, wow, za nas, ne. Jaz kar nekaj govorim jeziku, ampak težek jezik. Ampak človek se vse prilagodi, ima nek cilj. Nikoli ni adaptacija, tudi danes, na drug način je drugačna, kot ti primenjaš mesto, državo, ne vem, klub, navade, jasno je. Ampak, ja. Torej nekako, kamorkoli si prišel, si mogel svajtati. Najprej, da si prišel, definitivno, da si ujel. Definitivno, dokler, jaz se vedno vajem, dokler v nogometu, dokler ti ne priješ v mlin. Dokler ti ne priješ v mlin, se pravi, da ti imaš že nek status, da ti si že investicija, da si že ti tisti, kateri lahko reče, ne, tak. Dokler tega ni, ne priješ tisti mlin, trpiš. Zelo trpol, ko si že enkrat ti gor, ne, se vrečujem tak, znači ne, bo tak. Pol se ti že ena investicija, drugače te dojemajo, drugače vse, je to drugi parče. Na kak način si tam ujel vlak? Vlak sem ujel, to jaz sem ujel 26. šele. Ali pa že, ne vem. V tistem času bi jaz rekel, že in šele, eno in drugo. Ko si priš v veliki klub, evropski veliki klub, evropski prvak, do te ene sve je to drugače. Ne? Si že noter, si narediš pozicijo, si že dovolj izkušen. Na kak način si narediti pozicijo in pol je vse lažje. Kaj je drugače? Kaj se spremeni? Vse. Vse se spremeni. Zato, ker ti, tako sem rekel, ti se že vprašaš, ti se že znaš obrniti, ker nogomet je ogromno interesov. Čim več priješ gor, tem več interesov. Zdaj se je malo sicer spremenilo, ampak na koncu koncu vedno vse isto. Samo na drugačen način. Ogromno interesov. Sploh takrat, ko je bilo samo dva tujca, smo vsi bili tujci praktično. Ne? Dva tujca sta lahko tri igrali. Ni ogromno interesov. Če se ne znaš obrniti, pof, je to hitro, greš v drugo smer. Hitro. Zdaj, da vam ne bi govoril, kakšne se to interesi, ampak to so res veliki interesi. Malo lahko pokukala v tem interesu. Ja, pa ne gre vedno najboljši. So interesi tak in taki. Vse nekako kot na vseh področjih, ne? Ja, ja. Pač ja, ja. Tisti, ki ima večje, močnejše ozadje, jasno, ne? Jasno, ja. Jasno. In se zna gibati med hodniki. Ja. To dela razliko. To dela razliko. Sploh veliki klub, ne? To so ogromno interesov. Dajem, zdaj, če vam lahko rečem, zdaj, da ta slučaj, ki je dajem, Real Madrid, Luka Modrić, legenda, pa se ne more, že ne more minute dobiti. Ja, interesi so drugi. Pridejo drugi ljudje, drugi interesi, ki so, mislim, nogomet ogromno je financ, kaj se vse vrti okoli tega. Vse. Jasno, nič drugače kot, ne vem, gospodarstvo, religija ali pa ne vem, kje vse. In se treba znajti. Torej, tudi kot igralec moraš sam lobirati, ni samo menedžer, tisti, ki upravlja vsem skupaj, ali na kak način to funkcionira? Ja, to je z roko v roki. Normalno, da menadžer lažje, če si ti, če igraš dobro, pa če ti si noter, nadiš pozicijo kot je, to njemu potem lažje, ne? Jasno. Jasno. Ampak, če zdaj gledamo, zdaj ta naš nogomet ti je dosti bolj precizirano, vendar se nogomet ne igra samo v Ligi prvakov. Ne? Novo Ligi prvakov je koliko 24 ekip, moče pa zdaj pač nekaj več. Nogomet se igra po celem svetu. To je samo 24 ekip.
V eni španski ligi imaš te dva, tri, ki so največje, imaš pa on, se igra pa tudi v, ne vem, Sevilji se igra. In tam je pa še vedno isto. Tam še pa je vedno isto. Ker Liga prvak, vse, ker tam so že tukaj multinacionalke, da se že znajo preprečiti težave. Ne? Tam dol pa še vedno ne, še vedno je to kotl vsega. Torej mašinerija, ki upravlja z vsem skupaj, pa lovi vse konce, da vse nekako navzven štima, ne? Znotraj pa stvari teče po svoje. Ne? Ne, ja pa svoje tudi, ampak štima vse, tudi tam štima, ampak pač pravim, da se treba dosti bolj se znajti, kaj ti v teh velikih klubih, kot so v Ligi prvakov, da se pravi, če gledamo zdaj prvih tisti 10 ali 8, ki vedno pride, skoraj večina istih pride, se že znajo preprečiti, da se že tako, bom rekel, preprečijo z pogodbami, z vsem tem, da zelo malo prije do takšnih težav, ko prije v tistem pač v Ligi Evropa, v Ligi konferenca ali pa še ostali klubi, ker nogomet se igra vse posod, neverjetne investicije so, čim je dosti denarja, dosti interesa. Pač vsake. Zdaj sem slišal, da si ti pri pogajanjih, vse pri večini pogajanj za pogodbe s klubi sodeloval tudi osebno zraven, poleg tvojega menedžerja VG, ne? Ne, definitivno. Ne, vse drugače ne gre, ampak mi da smo imeli dober dogovor, ker oni, kako so mi simpatično, kaj tako, oni mene dosti noter pelal, ne? Pol je imel celo moj športni direktor. In pol sem izvedel, kaj, ampak pol sem že imel toliko, sem že bila, sem rekel, glej, zdaj bom pa jaz to vodil, ne? Ja, kako to misliš, ne? Ja sem imel, o meni gre, ne o tebi. Vi se povedate o mojem vsem delu, vsem spoštovanjem, pa dovolj mi, ne? Vse imaš tega vsega dovolj, ne? Tako je mogo biti, zelo je bil, tako je bil fantastičen človek, odprt. Ni bil večina egotov, ne? To je, mislim, tako mnogo imeti sami egoti. Nič slabega, ampak tako je, ni mi rekel, ne, to pa ne, jaz, ne. In enostavno nekaj me je spravil in me marsikaj te skrivnosti povedal. Videl sem jih, bil sem zdraven in sem videl vse, kar je odzade, vse. Vse, zdaj karikiram vse, ne, nikoli vse ne vidiš, ampak vidiš tisto, kar nogometaš tudi ne bi smel videti. Kaj je to? To pa ni za televizijo, pardon, prosim. Nič od tega? Ne, ni. To so zanimive stvari. Ja, to bo veljavno. Imaš ene take izkušnje, ne? Nekje sem slišal, ko si rekel, da si sportom ena od pogajanj, so en tri dni po 18 ur, koliko vsak dan trajala. Ja. Mislim, mene zanima, veš, stvari, ki jih ne vemo. Pa zdaj ne gremo in iti v spicy detalje, ne? Ampak vseeno, kako spod zgleda, ko priješ ti na pogajanje s takim močnim klubom, ki ima tako lepo šlihtano, ko priješ tam noter sobo, sedijo nas proti tebe in kako? Vse prej kot lahko. Vse prej kot lahko. In to so res bili veliki. Še dan danes so največji igravci. Portugal vodi vse. Se pravi, če imamo tega dvega največji menadžer. Zdaj je Jorge Mendes, ki je brand njega večjega menadžera na svetu. Ne samo v vseh športih, ker se mnogo meti, on vodi vse. Mislim, pa ogromno. Vse prej kot lahko. Tam res nisem. Znal sem dobro oceniti situacijo. In tarec te za tem vego se ne gleda, ti se fajtaj. Jaz tu pa ne upam govori dosti. Niti ne je bilo dobro, da govorim dosti, ker vem, da ne moraš zmagati. Ampak lahko si pa marsikaj pripomoreš. In ti pa če bi fajt, jaz pa bom pol ti že rekel ja ali pa ne, ali pa ti namignu, ali pa bo šla ven kaj in kako, ker čim bi jaz vodil tisto igro, bi takoj zgubil. To mi je bilo jasno. Vedel sem, dokam seže, to je definitivno. In kako to zgleda? Ti to sediš za mizo nasproti in kaj se pogajaš o posameznih točkah? O vseh točkah se pogajaš in to je tako zelo prvič povedal to, malo gledališče. En pride noter s nasmehom, gre ven, pride drugi, misliš, da prišel te ubiti. Da besedno se dere. To so igre vse, da bi prišli oni do konca svojo, do tistega cilja, kar pa če. Na koncu prije še, sveda, glavni prijevedno na koncu. Tako dobri, slabi policaji v filmu. Ja, to tak je. In vse mojih časih bilo tako, verjavim, da danes je to drugače, vendar pametni še vedno tako isto delajo, kaj ti
tudi so se enostavno so en del neke gledališke predstave, ki pa je resna. Pa se na koncu, če cel biznis nogometni zameš, ima dosti te teatralnosti pa gledališkosti v sebi? Ja, ima folklor ogromno. To ne razume, težko prije na vrh. Težko. Kaj je to, mislim, kak bi ti opisal ta teatralni del, no? Težko opišem, ker vsak ima svoj interes. Zdaj pa to treba muzik, da lučka zasija, ne? Zdaj pa, ker ljudje so v nogometu pripravljeni na vse. Na vse. Zdaj ta lučka tudi, pač če zasija, včasih je dobro, da so vsi zadovoljni, ne? Ker ko enkrat konec, se o tem več ne govori. Zdaj pa niso vedno vsi zadovoljni. Ne? Ker tudi, ti imaš ti menadžerja dobrega, ne zastopam samo tvoje interese, prvenstveno svoje. In ti se moš tega zavedati. Ker kakorkoli želimo, niti igralec ve s kom, kako, zakaj se on pogovarja od zade, ne more niti vedeti on, če mu daš do znanja. Ponavadi je menadžer je bolj tisti, ki je bolj integriran, ne nogometaš igra, ampak ne moreš vedeti, kaj se on od zade pogovarja. Oziroma, tisti menadžer hitro ve, če kdo razume stvar, da tudi ti se lahko celo povedaš njemu. Nekdo bi rekel iz zahrbta, njemu bi pa rekel, da je to poslovno. Tukaj ni potem, ko se konča, ni užaljeni. Ampak doskrat igralec pride žen pregovore, to pa sigurno. Mm-hmm. Torej, menedžer oceni, koliko ti razumeš igro, pa funkcionira drugače. Ne? Potem, če bolj razumeš igro, verjetno manj nekih delov dela, ki so v tvojo škodo. Ne? Sigurno. Ne prvo škodo, nemo rekli škodo. Rekli bomo, da boš manj zadovoljen, ko se luči ugasne. Ker to je, ko se luči ugasnejo, potem nekrat ni odbenga več. In zdaj imaš ti čas za razmišljati, da sem prav naredil ali pa ne. Ne? In tam pa takrat je gotovo. Pač tako je. To je po podpisu. A seveda. In to potem pa si prišel kdaj do tega, da si, ko so luči ugasnele, se vprašal, če si se pravilno odločil, sem. Če ugotovil, da si se narobe odločil. Res je. Sem, to je ravno ko v Portu, ko je bilo za podaljšanje pogodbe oziroma za iz Valencijo. Toliko je bilo že to 3x18, toliko je bilo že tega, da smo vsi, ampak res ni bila, na koncu videl sem, da niso to namerno radili, so sebi prijeli, jaz sem pa nekaj pozabil, eno klauzulo, ki je bila za mene zelo pomembna, na koncu je spadlo boljše. Ampak nimam kaj reči za reči, jaz sem jim tiho, tu si imel, dokler si imel 3x18, se pozabil si, nisi videl, ali pa on nismo. Ampak pol sem imel, da smo vsi pozabili, ko smo že bili utrujeni. Ne? In mi je bilo žal, ampak sem se hitro sprijaznil, na koncu mi je bilo pa celo boljše. Ampak v tistem trenutku bi sigurno se še borili, še 18 let za to klauzulo. Ampak to pač tako je. Niso hoteli popustiti? Ne, niti nisem jaz silo za tega, ker ni profesionalno. Tukaj si. Ko se oči ugasnejo, ko ti podpišeš, ni več potem jokanje, ne? Ja, in smo pozabili klauzulo, ne? Ampak na koncu je spadlo celo boljše, ampak v tistem trenutku bi se jaz sigurno bril, še 18 let, če je bilo potrebno za to klauzulo. Pač tako je življenje. Pol najprej si imel nameniti takoj v Valencijo, ne? Nisi tako izteklo, si šel v Olimpijakos. Ja. Kako je prišel do tega? Pa to je vse skupaj bilo. Vse. Del teh pogajanj. Ja. Pač, mislim, to je zdaj premalo vse, neko ta ura ali pa koliko se vam povega, ker to je res koktejl vsega je bilo. Koktejl vsega v bistvu je bila predpogodba, Porto si jasno ne mogel dovoliti, da igralec odloča, oni so, ker takrat igralec nima dosti možnosti za svojo bodočnost. Jaz sem si jo kar vzel, moram reči, da mi je spadlo dobro. Kar vzel in oni so bili takrat in jezni in vse, ampak nekaj je to zanimivo, ne? So bili jezni na mene, to je bil fight, to je bil vse, jaz sem potem videl, da ne morem preskočiti njihovo viro, ker so močnejši od mene, jasno. In sem šel do limita in popustil. Ne? Oni so, to so bili, ne da so bili jezni, jaz sem mislil, da to je bila prava poslovna vojna. Ampak kaj je to zanimivo, kaj sem si zelo, zelo zapomnil. Po vseh teh, ne vem, ker so bile to tudi glasne besede, tudi oštre besede z njihove strani, z moje, nimam kaj, jaz sem malo za njih. Ne?
in na koncu vse sem šel do limita, popustil, sem vedel, da moram popustiti, ker drugače nima smisla. In ko se je to naredilo, zanimivo, njihovo razmišljanje, ni bilo, se nekaj menjali oni, a ni bilo, ne vem, kaj vse, da zdaj ne gremo v to, vsakamo čast. In to sem si potem zapomnil dobro, kakšen je to profesionalizem, kakšen je to tudi teater. In to mi je bilo fascinantno, to je bilo eno bolj fascinantnih stvari, se pravi, oni niso nadaljevali z vsemi temi besedami, vsemi odnosom, ampak totalno obrnili, bravo, vsaka čast. In to mi je bilo, se pravi, dobro reagiraš, ne? Nisi šel v konflikt, nisi vedno odprta vrata, se pravi, da te tako bolj zajeban, za nekdo bi rekel, bolj pameten, ali kakorkoli, bolj razume stvar, da mu tako rekel, bolj te ceni. Na koncu, ko se je ključi ugasna. Torej, držati svojo pozicijo, pa imeti pokončno hrtenico, pa vseeno razumeti drugo stranje. Ja, jaz, ker v bistvu, nisem času se jaz odločil, da bom šel do konca, vendar sem vedel, da bom zgubil, da bom na koncu jaz popustil, ne? Ker snimaš situacije, ne moš ti, oni so, jaz sem samo en, oni se pravi, in sposobni, in močni, in medije, in ne moreš iti takim fajt, ampak se odločil, jaz sem tako, to mi je, ne vem, rekel, vse tisto, ne vem, mi je to vse tisto neko razmišljanje, mati narava, kako je dala, da sem se zavedal, da bom zgubil, vendar sem se zavedal, da lahko grem z njimi do limita, da svoje dobro. In na koncu, če jim jaz predam roko, da bo to. In na tak način se potem naučiš poslovnih stvari v nogometu. In so me presenetili takrat pozitivno, ker normalno nisem imel te izkušnje, ravno to, kaj sem rekel, da 360 stopin, vsaka čast. Ker jaz sem pričakoval vseeno malo bolj Portugalci, jug, to so, pa plus, oni imajo res moč, Porto ima moč, dan danes ima moč, evropsko moč. Pričakoval, ne, malo bolj, in vidi, pa vsaka čast, bravo, ne. Vsako, čakaj malo to, potem, takšen želim biti. Takšen želim biti, se pravi, to je totalni profesionalizem, totalni posel. In ko se stvari dogovorijo, je to. Se končajo. Ja, top, vrhunsko. Se Porto te nasplošno navdušil kot klub, ne? In ja. Z organizacijo, in s hierarhijo, in z načinom. Oni so še dan danes korak pred vsemi. Se pravi, vse, kar vidimo danes, so oni bliže takrat. Organizacija, scouting. Vse, kar je danes, še dan danes marsikdo, oni so takrat, že leta govorimo, seveda v leta 1996, so oni imeli že 300 scoutov. Se pravi, svoje sobe, čipe, vse, bom rekel, enostavno so bili vedno korak pred vsemi. Ne vem, Vega iz Porta izhaja, George Mendes iz Porta izhaja. To vse oni naredili. Še dan, ne vem, tukaj ECA, zdaj, ko je združenje klubov, tako da je bilo 12, vse iz Porta. Oni so začeli vsem tem, ne? Ta predsednik je od leta do 2020, on je genij, fenomen, on je... Tudi sodelavci njegovi, kateri je imel, mislim, 5 korakov pred vsemi. Noro. In res sem se naučil ogromno od njih. Že dan danes se marsikdaj slišim in še dan danes malo ko podoživljam. Vsaka čast, res korak pred vsemi. Moram vedeti, da Porto je dvakrat evropski prvak, dvakrat svetovni prvak. Če primerjamo, se pravi, finančne zmožnosti Porta, to je palček za vse ostale. Že v svoji državi Benfica nad njimi, finančno. Okon so dvakrat prvaki Evrope, Liga Evropa, dvakrat svetovni prvaki, najboljši scouting še dan danes. Vsako leto menjavajo ekipo, pa so v Ligi prvako, se pa je to non-stop, ti moraš 7 ko na loto dobiti. To je fenomen. Kaj jih dela tako vračne? Kaj je tisto, kar imajo oni, pa drugi nima? Ne, bil si tam, bil si pri drugih? Ja, predsednik, ki je predsednik kluba, je od leta 82. To je mašina, intelektualna mašina. Torej, en človek dela tako razliko lahko? Ja, normalno, da ostali so pomembni vse, ampak to je mašina. Mašina, intelektualna mašina. To je neverjetno, vrhunski. Jasno je, da s tem odzadej grejo še neke druge stvari, ki je zdaj pač malo človek trpi, ampak za mene mastermind.
Kaj se v Olimpijako so dogajalo? Tam nisi bil najbolj zadovoljen. Pa ne, ni. V Olimpijako sem bilo krasno. Je bilo. A pač, ti imaš, ne vem, ne mor, brez davčne številke, ker to Grče je malo, ni bila ravno pravno. Ne? Brez davčne številke ti tam ne moreš nič. Ne? Ampak oni o tem niso razmišljali. Potem, ko sem jaz prišel tja, začel razmišljati, da sem tu davčno številko. Ker je nisem mogli dobiti, oziroma so mi dali neko provizorično, pa spet je ni, pa ni. E, ti praktično ne spade, da kontrolirajo tvoje življenje. Se pravi, greš banko, ne moreš nič. Ne reka lahko nekaj minimalnega. Davčno številko. Greš po telefon, davčno številko. Ne? In država je bila pa takrat, v Olimpijaku se pa država v državi. Ne? Lahko vse. Vendar, kaj bo pa jutri, kaj ne možem tako živeti. Ne? In valjda, na ta davčno številko je velika težava, ker na to začel dobiš redno. Je jasno, potem se vse dvigne za klub, ne, finančno. In je, oni so to lahko sprejeli, oni so to lahko delali tak spod mizo. Pač, pred zame je bilo pa prevelike rizik. Stvar je samo tem, ne, iščeš izhod pol. Jasno. Kako to, da so mediji to čisto drugače sprejeli, ker jaz sem večinoma naletel, da zaradi nesporazumov s trenerjem ne, nekaj podobne. Ne, to so potem, iščeš izhod in so potem mediji, oni imajo 10-dnevnih časopisov, v tistem manj času. 10-dnevnih. Oni so z mrtvim človekom, non-stop, da, z mrtvimi ljudmi so delali intervjuje, so, mislim, to tam je konfuzija športna, tam ni zdaj. Plus rivalstvo, ne, pa na te najkost, a je Olimpijako, so Olimpijako se držav državi, to so vsi so močni, maso imajo, in potem to se, to je tam non-stop treba to napolniti, non-stop in tam lahko pričitate marsikaj sploh v mojih časih. Jasno, ampak to je folklora, ki jo pač igravci tu noter, tu ven, mi imamo svoje, vi imate svoje in to je to. Jaz to ne vidim, niti ne vidim dobenih težav, ne glede tudi Sloveniji, ne, kaj kdo piše, kaj kdo piše, mi se šel vse skozi. To je folklora vaša, jaz vas razumem, ne more biti si zate, ne more proti, pišite, kar pač hočete, to vaše delo, jaz ga spoštujem. Mar se kdaj v Sloveniji, ne vem, ko je bilo so bile tudi neke afere, ne, a kako bo daš spet intervju? Pa to je njiho delo. Kaj to meni spreminja v življenju? Nič, ljudje tako vidijo, super, samo dalje, ja, zvolite, prijite, kaj želite. Ne? To pač tak. To v Atenah, pa tudi na Portugalskem, vse nekoliko manj, se to hitro naučiš, da je to pač sami del tvojega dela. Pa nisem, to vseh je enako, da ne bo kaj narobe, vseh igravcih, ne vem, enako. Rivalstvo si omenil pri medijih, sicer ne, ampak rivalstvo je ravno tako prisotno na, znotraj klubov, med ponavadi največjima kluboma v državi. Kak je s temi rivalstvi? To je vrhunsko, to je nekaj najlepše, to te tudi drži, ne, zato ker normalno rivalstvo je, hočeš biti boljši, vsi pritiskajo, ne, uprava, ne, gledalci tak in tak, so ti derbi. To je res, to te dela boljšega, dela te, da si vsaki dnev boljši, da bi bil uspešnejši. To je šport, to je jasno. To je v nogometu izraženo, ne normalno. Teh sploh teh držav, ko sem ne živel, ne, se pravi Grčija, Portugal, to je po ti derbi. Ne. V Španiji manj, v Španiji ti sicer rivalstvo, tekme so super, ampak ti vidiš na eni tribuni oba dresa, ne, to v Portugali. Grči, ne, daj Bože, ne. To je drugače tam. Pa tudi dojemanje igravca je drugače v Španiji kot v Grčiji, v Portugalski. Čem je ta razlika? Razlika je v tem, da ko gre slabše, ni tak problem, kot je v Atenah ali pa na Portugalskem. V Španiji, ne vem, z vanim primerom, zdaj sem začel, potem sem bil na klopi nekaj časa in sem bil pač neko ime, ne? neko pričakovanje, ki sem imel poškodovan in zdaj si na klopi in zdaj trener pride, ne vem, Valencija, to je noro, tako Split, oni so, čim je ob morju, to pomeni, da je strast nenormalna, ne? Vstani, greš noter, ne? Tebi tako malo, ti je ono nerodno, ne? Mislim, nerodno, ne veš, 66 ljudi, 66,000 ljudi stoji, aplaudira, čakaj malo, kot da si se še nisem nič naredil, ne? Hočem reči, in do vseh tak, si res neko pobožanstvo v njihovih ljudih, ne glede, ali je to malo slabše ali ni slabše, ne? V večini ljudi,
šport je v enem športu že, ko smo ena rezultat je slabši, ok, drugi si že raje doma jedo, ne v restauracije. Ne. Pa ne zato, da bi, ne zato, da bi oni kaj ti naredili, ampak ti ni za poslušati. Pač da rače. Ko bi lahko rekel, da je Maribor bliže Portugalski pa Grčiji kot Španija? Pa ne bi rekel. Maribor ne bi rekel, da, da imajo fantje takih težave, ko grejo po mestu, ko grejo v mestu, ajde, včasih nikdo nekaj reče. Ne bi rekel. Ne bi rekel, da je to, to vseeno tam malo bolj... Aha, tam ima celo težave, tam je krv. Pa ne, ne težave, ne bi rekel težave, ampak vsak ti nekaj reče, vsak ti nekaj, tam, ampak tam, ker zdaj, zdaj da gremo tak, zdaj, ne vem, da, da, da ne bom zdaj koga užal, ampak da je eno diravcev manj pomembnih sprih, naj Maribora po mesta, nisem pričan, da bi ga, da bi ga 10% ljudi poznali, tam je te, cela država poznači za te velike, ne, drugače, drugače. Finale Lige prvakov, kakšni občutki so to, igrati v ligi, v finalu? To je res nekaj neverjetnega. Celotno to, to dogajanje. Zdaj, da, da sem zdaj tak malo, da se osredotočim na tisto, ko pride avtobus, tisto je najlepše in potem smo prišli na igrišče pred na zagrevanjem. To je ta katerima vseh. To je tako pozitivno, ali že tista, ki gre v norost, to je tako trema. Se pravi oblečen. Se preoblečeš v, v šport, ne? Veš na, na začetek tekme v zagrevanje, taka to se spremeni v tako zmagovalno mentaliteto. Se pravi, neha vse gre v tisto zmagovalno želja po zmagi, samozavest. To, to so take občutki, tok nihaš v nekih emocijah, da je to neverjetno, neverjetno. Take emocije, ampak to verjamem, da, da, da vsi, vsi, se pravi, če zdemo zdaj dobro, pa verjamem tudi, ki so ga večkrat ponavljali, enako, ker to je težko, to je zelo težko opisati. Pa če poskusimo malo opisati, če, ker to je vseeno tak majhen odstotek, ljudi doživi eno tako stopnjo čustvenosti pa naboja, kot je finale, ne, Lige prvakov, da pač to je, mene zanima, mislim, ker po moje mora biti monstruozno, ko priješ na tisti stadion, pa, ko vidiš vse okrog sebe, pa začutiš energijo, ki je tam, ne? Pa pričakovanja, ki... Ja, noro, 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 noro. Mislim, kaj to ljudem pomeni, to je, to, to ne more. Zdaj prvič povedal, upam, da ne bo drugi mediji me kritizirali za tega, še, ampak dobro, ne vem, samo kaj to ljudem pomeni. Jaz, mi smo šli cela ekipa ven, 7 dni pred Ligo, 10 dni pred Ligo prvako, gremo cela ekipa ven. In zdaj pridemo, gremo ven, vse super, se imamo, pazimo, ne, se pravi, bilo je zelo, ne, pazimo, ljudi se ni lija prvako, pogovarjamo se, večerica, zelo, ne. In jaz grem domov. Dež pade. Prvno so mladci polne adrenalina, avto malo bolj, bom rekel, močno stisne, pogasil, vum, in direktno v... v kiosk, se pravi, mene metalo po... ker je malo dež, zadnji pogon, ali prednji pogon, se jaz na rote se ne razumem, ampak jaz tam, tam v, v kiosk. Kiosk pa zdravno policijske postaje. Pride ven, policaj, vidi, se je stalo vse v redu, kak je bilo, ne vem. Je, je rekel, glej, domov, vse mi porihtal. Res. Prijem jaz naslednji dan, policaj prije, gled, tam je tam še avto. Ne? Zdaj pa te jaz prosim, če kart ni bilo za Ligo prvakov. Ne? Ja. Sem družino, mi bi šli na Ligo prvakov. Ne? Mislim, ko vol, mislim, seveda, ne? To je na meni kolak na den, biste, da je meni to uredili, mediji bi pisali, to je bil šov program Liga prvakov, moče me trener sploh ne bi pelal, moče ne bi, ampak verjetno bi, ampak hočem sem povedal, da imaš tisti strah v sebi, pozitiven strah ali pa negativen, kakorkoli. In jaz normalno sem, da prim pride on za ženo in dvema otrokama pozvoni, jaz pa nemam te 4 karte. Ja, plačal sem, rekel, ste me toliko naredili in ni šlo v medije nikjer. To je nemogoče, Valensi. Nikjer. In jaz nemo, nam te 4 karte. Ljudje so jokali pol ure pred... čakaj malo, ti si meni zdaj, ne vem, jaz bi lahko sanje zgubil, da ne igraš Ligo prvakov. Ne vem, mediji, nekaj, pa do meni razen, ne vem, ga ni bilo udeleženo, ne? Avto totalka, še to, ne, se pravi.
on meni pravi, on pol ure so jokal, samo gospodje, pa vi ste meni uslugo naredili, to je, kaj sem mislil, pa čem papir dal, ne, oni so, se pravi, družina jokali, policisti in tva otroka, ne, žena, jokali pol ure, niste mogli meriti. Hočem povedati, kaj to pomeni ljudem, ne. Najverjetno, pol viš tisto pol percepcijo, moče danes celo tisto takrat se ti zdelo tak nenormalno, ali pa se ti zdi, ali smo pomembni vsi, pa levo desno. Pa danes, ko se malo starejši, viš, čakaj malo, ne. Res, jaz mislim, da so stvari, ki, evo, jaz imam takih zgodb, bom rekel, na tisoč, jaz sem pač vedno življenju sem hteval, da se ne odpira v tem stvari, ker vem pa, da to najbolj zanima. Ne, ljudi, ampak, dobro, danes moče že lahko takega, tudi malo povem, sem že starejši, pa ajte, da rečeš malo, moče nostalgija, ne. Pa zdaj že malo je vzadaj, ne, tako da ja, ni več toliko zadaj, problematično, ne. Pa nisem ni bilo problematično. To ni problematično, to je pač... Ker je lepa zgodba, ne? Ja, ne, zgodba je lepa, ker se lahko meni, ima se kaj zgodilo, ja. Nekde že bi vas pa stisnem po gasu. Reč malo, če malo bolj mlad si, adrenalina poln, reči bo malo po gasu, da, ja. Veš kaj, zdaj, ob te misli se mi utrnilo, kako pa potem sploh zdržiš to, da se ne prevzameš, da ne postaneš, da ne dobiš tistega občutka, da jaz sem pa več vreden od drugih, ne? Ker to hitro pride pri ljudeh, ne? Ne, zato je tudi tako hitro dogaja, tudi je tak že nekako spontano, ne, ni, ne, pa nič to tudi, ja, mogoče medijsko vidiš eno osebo, eno metaša, pa rečeš, ja, ta pa, ko se ugasne, vsi normalni, vsi krasni fanti, ne vem, tudi dobrosrčni, hoče pomagati, vsi totalno komuce. Ja, ko pa pridu medije, pa doskrat ne daš na sebe, pa malo to pokažeš, nek ego, nek nekateri celo, ali pa moče tudi jaz, ne vem, kakim da ti sovitnost, ampak ne, ko se kamera gleda, čist drug. In potem normalno ljudje imamo percepcijo tako v vsem javnih osebah, nekomu si všeč, nekomu ni všeč, pa ga praže, zakaj pa ne, pa sploh ne je zakaj, ne, ker te ne pozna, mislim, so banalne razloge, ne. In to se vsem dogaja. Ampak tisto ne, tisto je pač spontano. Ker ti enkrat zgubiš že percepto tem za tega, ker vsake tri dni, tam je 50 tisoč, tam je 100 tisoč, tam je tri, in to je show must go on, ne. In ti pa če nimaš nekih, ne vem, teh občutkov pomembnosti, se ti zdi vse to spontano. Potem normalno, zdaj, ko si pa malo starejši, ali pa so vsi starejši, verjetno se reči, ni bilo tako slabo, ne, pa nekako, ne, to pač tako je. Tako se te glavne luči ugasnejo, pokaj, mislim, začneš neko praznino čutiti, nekaj manjka, to zmanjka tega in medijske pozornosti in 100 tisoč ljudi na stadionih in vse te energije, ki je okrog tega, potem, ko greš ven iz tega, kaj si malo oddahneš v prvem trenutku ali postane težko? Ja, ne, prvo se oddahneš. Prvo, wow, super. Tem, ne bi rekel, da ti malo manjka ta šov ves ti manjka, potem, ajde, jaz sem se odločil, ostanem tem, ja, zdaj pa mi ne manjka, zdaj sem že vredno v tistih, že oni tretji fazi, ne manjka mi, ko mi manjka, jaz si naredim tur Španija, Portugalska in grem gledati malo te svoje bivše klube, ali pa kakaj, ne vem, Sevilla, ko je to res atmosfera, tista super, take stvari me bolj, da pa mi vsakodnevno, pa ne. Moram reči, da ta faza ne zdaj več. To pa ne v Sloveniji, ne za tega, ker je, pa nič narobe Slovenija. Stalno, jaz pravim, vedno imaš ti robček v žepu in nekomu brišeš noske, pa lulat, kakat, pa gremo. Karikiram v smislu nogomet, ne moraš to gledati, počakaj to. Vsem pridi, ne, to. Zaradi tega, ker tu mi nimamo investicij, ker ti v tujini si investicija, kupiš investicijo, aha, ti tega ne razumeš, recimo, drugi, imamo spet dovolj financ, da prijemo drugi, tukaj se moš pokvarjati z njim in si stalno bišeš noske v športnem smislu, ne, in tisto, kar se tebi zdi spontano, tu ni spontano. Tu moramo pri abecedi začeti, pri A. Seveda, če imaš ti potem kriterije, evropske kriterije, da ti to želiš na vem, Ligo konferenc, Evropsko ali pa Ligo prvako, kaj nam uspelo, dosleden do najmanjšega malega koraka vse. In tu je velika razlika. In to troši. Ker včasih si misliš, ne,
ne vem, čakaj malo, koga bo danes lulat kakat, karikiram, ne kot otroke, ko jih imaš včasih v, ne vem, imaš v vrtcu, pa tako je, tak je. In se s tem moraš ukvarjati, če želiš uspeh, moraš. In vedno se boš moral na tem prostoru. Kdo misli, da bo vse spontano, da bo to, ne bo, ne bo. Jaz sem imel srečo pri izbiri trenerjev tudi, da se to zavedali. Ne vem, od Milaniča, tak in tak, Ante, vrhunski. In so te male detalje, te so zelo pomeni. Zdaj, lahko rečem že s Darko Tom, ne? Darko je res je zelo inteligenten človek, gospod. In to zgodbo, ko smo začeli, pa vidiš ti, pa gledaš, pa malo popuščaš, pa vidiš, da ti to uspeva. Ne? In to en mesec, wow. Ne? In zdaj, vsak učitelj, kaj učenec mi zna to, pa daj, da ga objamem, da se malo smejem, da nisem samo učitelj. Ne? Čim je to se zgodilo, da sva mi dva kot človeško, ne? Človek si, in rečeš, bravo, bravo, gled, to tako sem vesel, da ti uspe. To, ne, potem že malo smeha na treningu. Tri tekme, nula. In potem spet vrneš, ne? In jaz sem imel dogovor, ne? Sem rekel, jaz bom prišel bom non-stop, da bom mislil malo paziti na ta, ne? Rekel, ne, ti pa ne moreš, ne, ti si trener, ti vseeno moreš malo sicer vrniti nazaj psihološko, ne? Da se ne smišal vsak dan z njih, da pokažeš nekaj in da to damo spet na neko prav, ne? Ampak mine mesec dni, pa ti gre dobro. Ti kot človek moraš reči učencu vsakrat, mislim, si ponosen na njega, ne? Ampak tudi mi smo, da nekoga objameš, pa rečeš to, ne, čim si to naredil, mesec dni popravljaj. Ampak tako pa če, slovenski vez, da to hoče bude, da troši, ker to in potem korak naprej, ko imaš, bom rekel, ko imaš to abecedo delati, moraš biti korak pred njim non-stop, ker veš, kaj bo, kaj zmožno, da bo naredil, ne, ko otrok, ki se hoditi naučil, ne, že vidiš, no, tam pa si že blizu, da ja, tam ja, nekaj nevarnega se ne bo kaj zgodilo, da mu poveš, da mu preprečiš, da se to zgodi. In to je slovenski prostor. Torej, Sloveniji igralci rabijo nekoga. Če hočeš visoki nivo, ne? Če hočeš videti ligo prvakov, če hočeš videti ligo konference, rabijo. Ker oni zato realno niso. Nam je ogromno pomagala publika. Ogromno. Jaz sem se tega zavedal, da če imamo Maribor kot Maribor, je vedno bila publika strastna. Ne? Ampak jaz sem se naučil, veste kje? V reprezentanci. Ker sem videl slovenski prostor, res, ker tudi, bom rekel, atmosfera, publika, to je bilo, vsi mi smo dali več, kot smo sposobni. Sploh tisti, ki res, bom rekel, so tako bili naivici reprezentance, oni so bili fantastični. Čim smo prišli iz Ljubljane, ker smo v Ljubljani igrali, ne? Isto je z mariborskimi igralci. Publika je tudi pomagala, ker Maribor se je spenjal, prišlo emocije, pa atmosfera, zahtevi in so, da, več kot so sposobni, realno. Da jih daš na bilo kateri drugi stadion, bilo kateri drugi ekipo, bi se že videlo vse pomankljivosti, ne bi isti. Ne bi isti in to sem jaz videl v reprezentanci. In potem sem to prenesel tudi na fante v Mariboru in je publika pomagala. Pomagala je. V tem smislu, si boljši kot, so bili boljši kot enostavno imajo materijo primo. Meni so ogromno krat športni direktori, ne, tako je nič ni bilo jasno, kak način, ne, ni bilo jasno to. In so nas študirali in gledali in ni bilo jasno. In je rekel, pa čekaj, jaz vas gledam, ne, enega ne bi imel od vaših. Evo pa vse. Ne, dobro je opisal. To je o tem, kaj jaz govorim. Ogromno. Jaz se smejal, ne, zbalje sem vedel, ne. Zdaj, smekal, pa je vsaka čas za analizo to, ne. Vsaka čas za to analizo. In tak je bilo in pač, ja, mozaik. To je mogoče tisto česar bi se dotaknila. Ti, ko si s vsemi tistimi izkušnjami iz takih močnih klubov, kot si bil, vsemi tistimi izkušnjami iz pogajanj, iz pogodb, iz treningov, iz tekem, iz Lige prvako, prišel v Maribor. Kak je ta trenutek zgledal? No? Mislim, zato, ker po mojem je prvi trenutek bil kar... Ne? Ja, prvi je šok.
ne, se ti, dobro, šok po eni strani. Po eni strani šok za tega, ker priješ iz velike scene, z perfektno organizacijo, prijem vsem, priješ v, ak vseeno priješ v svoj klub, domači. In ti pričakuješ, da je slabo, da pa tako slabo ne pričakuješ. Kad govorimo o, sploh ne govorimo o osnovnih stvari, govorimo o, da mi že rekel, higijenskih stvari. Ni bilo dobro, ne? Ampak ja, klub je bil pač tak, Maribor. In enostavno je, začneš, začetki niso bili dobri. Niso bili dobri, zelo slabi. Zelo slabi. A konfuzija, družbena konfuzija, mesta, kluba, po. Zelo težko bilo kaj premakniti. Ljudje so s tem neko upanje, vidiš, da neka materija prima je v ljudih, kar je meni bilo že znano, ja to z Mariborčan, jasno. Tak, tudi v vodstvu kluba smo imeli kar na začetku težave. In to krepke težave z metanjem polena. Da ni bilo gospoda Zvera ministra, ne bi se to zgodilo, kaj se je zgodilo. Nažalost. In to se nekdo z kluba zlagava meni. In ko sem jaz to kot minister povedal, ni mogel verjeti. In je videl, da je res. Mislim, tako da imam jaz kar dosti materijala, če bi hteva, samo ne želim, ker želim vse dobro, ni bilo korektno. Na koncu je izpadlo pa isto kot to, ne? Se pravi, ne, bakle, stavareš. To se ne dela. To se ne dela. Ker so prevelike stvari, po pa vidiš, zakaj je to. Ni širine. Ampak ko si prišel sem, kaj si potem naredil? Si malo prilagodil svoje pričakovanja? Boril sem se, spet sem. Ali si izboril, ja, to, si, da se tvoje pričakovanja pridejo, da zasežejo? Boril sem se. In pa malo sreče, jasno. Boril sem se. Vedel sem, kaj moram narediti, ampak je bilo toliko tega vsega okoli. Je tebi sodelavec, se zlaže ministru. Kaj misli o njemu? A kaj sem šel preko vsega? Preko vsega in ker sem enostavno imel neki feeling, da sem nisem prišel vsega, da sem prišel spet. Ampak smo srečo, tarat minister, zdaj Pavlin tudi, bom rekel, organiziral tisto večerjo. In minister Zver me je vprašal, rekel, če sem nekaj preslišim, če mi verjame, ne, in mislim, da on reagiral, to je bilo to. Smo nadaljevali, če bi jo hitro lahko končali, že decembra, novembra. A torej je bila obsojena na propad, skoraj da? Ja, novembra že. Ne, končamo zgodbo, ne, z mano se končalo. Že novembra. Pa kaj je bil nek strah pred tabo? Ali... Nerazumevanje stvari. Kres, ko sem bižel v Maribor, sem takoj snemal situacijo, ko sem takoj rekel, mi gremo v Ligo prvakov. Me to zanima. Spada, takrat nisem času, ko so rdeči od telefoni, sem mislil, ta je malo, ne? Ne. Počasi bom bišel v Ligo prvakov, ja. Ampak so pa preveč problemov je bilo v klubu. Preveč. Celo tak daleč, da nisem vedel, kdo za koga igra. Govorim, da sami igravci. Preveč problemov. Preveč problemov. Zavedel sem potem to čistko naredil decembra, da naredil nogometni klub. Pa marsi, kdo je bil vpleten. Ki so bile te težave, mislim? Pustimo to, marsi. Ampak zato sem to povedal, da sem bil trmas, da ne, to bom pa jaz naredil. To pa. Ne, nisem sam daleč od tega. Ampak sem se bišel spet, ne glede na težave, ki bojo. In smo uspeli vsi, da ne modelime. Ampak ni normalno, da en človek vse to prenese, kaj sem prenesel na začetku. To je sreča Marijove. To pa je definitivno. Ampak, ok, da je zdaj to super, za organizacijo, vse super. Klub je spet na nekih temeljih, dobrih temeljih. Integriral se v družbo, ker ni bilo integriran v družbi več, nekaj je bilo, ne bodi ga treba. Zdaj mislim, da je krepko v ljudih in to je zdaj najbolj pomembno. To me veseli. Zdaj še vedno misliš, da ostaja na teh zdravih temeljih? Ja, jaz mislim, da ja, ampak krepko v ljudih je, dosti bolj kot je bil. Dosti bolj kot je bil v ljudih, da se je ena ta zavest, ker
takrat ni bila niti približno. Se pravi, je bilo nekdo, nek klub, kateri so sami problemi, finančni in vse ostali, rezultatski in ne vem kar vse. In danes hitro rečem, ne bodi ga treba, ne? Se pravi, ne? Vseeno se višel na nivo, kjer so vsi želeli biti zraven. In ljudje prepoznajo to. Ne? Upam, da več ne bo nikoli napišel te situacije, da da bo tisti navijači, ki so zdaj nekateri, ne vsi daleč od tega, ker se obožujem navijače Maribora, da ne bo kaj narobe od Viol do vseh ostalih, ampak se marsikateri spremeni od nebodega treba do tisto, mene dedek vozil na tekme. Tu jaz sem bi malo vseeno imel rezerve. Ampak ne, zdaj, če gledamo, zgodba je pozitivna, moram, je v ljudih, je brand, definitivno upam, da bo se to obdržalo čim dlje, čim, ne vem, vsakodnevno, čim dlje na vsakodnevno. Ja, tako da zdaj lahko rečemo, da brend obstaja in da je in da bo morali res ogromno napak se narediti, da bi to porušili. Tako si ti prišel, si rekel, da pa je bilo čist drugače, da je bilo ogromno težav. Kaj so bili tisti koraki, ki si jih ti naredil? Kaj stopnice, po katerih si šel, da si spremenil to, ker si v bistvu svojo energijo pa svojo stranjost spremenil? Ne? Prvo je športni del, jasno. Športni del, ne vem, pogojev ni bilo dobenih, se pravi, ne od fizioterapeuta, ni bilo dobenih, ni bilo nič. Ne? Se pravi, ni bilo fizioterapija, ne vem kaj vse, sva zdravniška služba mora biti perfektna. Ne? Ni bilo nič, ni bilo priprave, zelo slabe, dresi, grozni v smislu kvalitete, pravi, vaš, kaj res ni bilo. To ni, res ga ni bilo. Ni to, kar se govorim o pravi vašku, mislil pretiral, ne, res ga ni bilo. Ne vem, finance, grozne, tudi ne volja v takem ambijentu delati, ni enostavno šola, da ne govorim. Otroci so imeli vsak svoj dres. Trenerji so prihajali, ne vem, ob štirih trening, on ob treh konča službo, pride, ker gre na igrišče, on izbere nekaj na brzino, otrenirajo, grejo, pogoj slabi. Ampak res je bilo tak. Pa še hojiše, še ogromno stvari, ki jih, ne, menadžeri so hodili v klub, vse so vozili, jaz nisem bil več, da do za koga igra. Res, mislim, tudi menadžeri, ki so zelo sumljivega, ali pa recimo, da so pripravljeni na vse. Totalno kontrolo, Maribor, totalno kontrolo, govorimo športno delo, pod kontrolo. Ja, in potem, hvala s tistim, potem transferom Makarjeva, ven, čiste noter. Pa še neke stvari, ki jih ne moremo govoriti. Osebne stvari tudi, ampak ne bi rad o tem res govoril. In na koncu, ja, uspe, ampak zelo težki začetek. Zelo težki začetek. Da ne reče, kako teže besedo. To je ena stvar, ki sem jo nekje zasledil v enem pogovoru. Tebi, da ko greš proti vrhu, greš z energijo, ne? Ko si na vrhu, enkrat pa pride čist druga scena. Ne? Jasno. In ti si se vrnil kot zvezdnik. V bistvu, ne? Pa to jaz nisem se tak počutil. Nisem tak počutil. Počutil sem, meni, jaz imam ta klub za res raz. Jaz sem od leta 1979, da sem rekel prva. Ne? Živel sem zraven stadiona. Jaz sem hodil na vse treninge kluba. Ko so še Džalma Marković bil trener, pa Simeonović, tak in tak. Bil sem stalno gledal treninge, ker sem živel zraven. In vedno sem prišel do istega zaključka, da je to neverjetna kapaciteta, ampak da izvleče ne minimum, pod minimumom iz svojih kapacitet. Potem še noter si, ko ni trenerjev, ko ne, mladinski pogon je bil z grozdom, oziroma v mojih časih že, ne, se pravi. In poslušal, jaz sem imel non-stop tam okoli stadiona, ne vem, jaz imam sigurno, da ne bom zdaj tako rekel, več kot 1000 tekem pobirali džok Maribora. Non-stop sem imel tam. Ne. In se slišiš vse, slišiš pogovore, slišiš, vidiš, noter si, je bil stalno neverjetna možnost napredovanja, ampak ni bilo širine. Širina razmišljanja bila pa vedno, in ni bilo širine, ni bilo
kaj bo jutri, kaj bo pojutrišnjem, kaj ni bilo. In to me je vleklo, ampak tista zmožnost napredovanja, tisto pa mi je dalo močno. In to so bili navijači, definitivno. Jaz sem rekel, to sem jaz pripeljal iz slovenske reprezentance, razmišljal, ko briješ nekam, valjda imaš nekaj, kaj ne. Čakaj, če slovenska reprezentance uspemo to, kar uspemo. Ampak brez navijačev ne bi. Maribor, wow, toliko bolj, ne, edini. Ja, dajmo, probajmo. Ja, in na koncu nam je uspelo, res. Praviš, ni bilo širine. Ne, širine. Kaj misliš točno s to širino? Vizija, širši pogled, ali malo širina razmišljanja, vsakodnevna širina razmišljanja, razumevanje stvari, razumevanje kapacitet, ali same inštitucije, ali igravca, ali trenerja, ali kakorkoli v klubu. Ne? Tako tem tudi mi je uspelo dati stran tiste ljudi, ki ne vem, Maribor do Debele Verte. Tam pa se obrnemo, ker ne znamo naprej. Ne? Tak sem videl. Pa to ne zamerim. Ne zamerim, jaz razumem vse. So mi bi šli radi naprej. Ne? Je uspelo. Se to je bil en konflikt, verjetno kar ne. Ti si prišel iz klubov, v katerih je bilo te širine ogromno, verjetno, ne? Pa neke vizije. Ne? In potem si prišel sem, ker praviš, da je bila širina do Debele Berte, ampak jaz mislim, da sej... Zdaj se vprečujem, ker sebe tudi smatram do Debele Berte, da nema zakaj, da sem bil kaj drugače, meni je življenje peljalo drugam, pa sem drugo videl. Ne? Jaz bil isto tu, jaz ne smatram, ne? Da ne bi zdaj bilo izpadlo na robe. Ne? Sem imel srečo, da sem šel v Evropo, svet, pa da sem malo vseeno to širino drugače doživljal. Sto in en nogometni problem, ki so ga rešili, sto in en genij, ki trenira stavo, sto in en, bom rekel, ki ima sto in eno težavo, ampak vedno gremo, da luč zasija. Ne? Ker v športu imaš od trenerjev do igralcev, imaš genije, ki jih do mene razume, pa ne igra. In potem dobi priložnost, pa ga še vedno ne razume, samo najboljše. Neverjetno, mislim, imaš, ki ne trenira tekma, wow. Da tukaj ne trenira, pusti ga. Dajmo da vidimo, zakaj, kaj je problem, dajmo, ne? Zakaj potem tak učinek, ne mogoče, kaj on razmišlja. Dajmo se poglobiti njega, ne? Cilj je zmaga. Ni cilj narediti nekomu slabo sliko. To je najlažje. Ne, govorim, ne vem, čakaj, dajmo da vidim, aha, to je to. Se pravi, on ima te in te kvalitete. Na tak ne tak funkcionira. Zdaj, to vsi ne sprejmejo. Ok, ne sprejmejo. Ampak, če to ne sprejmejo vsi, ali pa večina ne sprejme, tisto, kar pa je osnova, nam pa vsem daje. Se pravi, ta del, ali ga spregledamo, ali ga probamo popraviti, ne uniči ta del, ki je osnova. Na? In tega je bilo ogromno po mojem času. Ogromno. Tega, na vedno večji nivo greš, vedno več je tega. Vedno več je genialca. Oni smatrajo športniki, so genialci. V vsakem primeru, to, ko so ljudje živijo pred neverjetnim pritiskom, dane 20, 21, isto v naših časih, vsake 3 dni 66 tisoč, pritisk medijev, finančni pritisk, ker ima vse, kar hoče, gre zunaj Hollywood, se zaprejo stvari, diskoteke in tak dalje in tak dalje. Ne? To so resne stvari, to ni zdaj hvaljenje. In on spet daje tisto, kar je zaradi nečesa. Ne? Dajmo se pravi, zakaj. In tega je bilo pri nas ogromno. Pa niso vsi bili, ali pa večina ni bila po PS-u. Ni bilo. Ampak cilj je bil en, ne? In se čisto drugačno dojemanje športnika. Čisto drugačno dojemanje. Zanim istim cilje. Vem, tukaj priješ Maribor, nekdo dvakrat zda dribla, daj žogo, si mu začneš živiš ga. Tam ti ne vem, dribla, ker je to tvoje. Dribla, ker ti si najboljši. Maribor pride pa
bilo katera ekipa, Maribor zgubi 2-1, onda dva gola, ta nasprotni, oni mu ploskajo. In pravijo, ja, to, ker je fair play. Ma kakšen fair play v tujini, si dal on, meni si dal gol, ti žvižgajo, te hočejo retorično, govorim, ne, zmlet. Meni dal gol, kako boš jaz, ti jaz si pravi, jaz svojim, kada mi prihajam, žvižgam, sebi žvižgam, ali pa sebi, s tem, ko aplaudiram drugemu, ne. To se mi mora zgoditi. Ne, ta ožina, ja, ker se, ne, se pravi, tebe všeč, ko si, kad ti je dovolj, kaj. E, ni ti všeč, ne mora ti biti všeč, če imaš rad klub. Če pa imaš na napačen čin rad klub, ja bolj tebe všeč. E, to so vse take neke stvari, ki je mentaliteto, je bilo treba sprobrniti, je bilo, ti je kar hudo včasih ga priješ, ne, je bilo, čakaj malo, ne bom, mi smo zgubili od nekomu tam ABPC do 2, pač do 2, zdaj lepši od naših. Naši so najlepši, so najboljši, so. Am pač. Tak, zdaj, malo sem se razgovoril, ampak nekak tak probam neke stvari, nekemu zaigrati. No. Kaj dela to razliko pri posameznikih, ker večina ljudi nima tega, ne, kar si zdaj rekel. Ne, po mojem, neka vera v samega sebe ali kaj, ali vera v neko širšo stvar. Kaj je tisto, kar te izpostavi nad večino ljudi? Ne? Ker pač večina ljudi, nas, bom kar rekel, ima sanje, pa jih ne sledimo do konca. Ne? Po pa so redki posamezniki, tako kot si ti recimo, ne? Ko pa si imel sanje, tako kot si ostali in si jih res sledil do enih višin. To težko rečem. Bom rekel, ni nekega recepta. Da bi zdaj rekel, napisal recept. Imam angino, to, da ti boš pa te antibiotike. Ne? Težko rečem. Tako to je sto enih stvari, situacij. Verjetno se včasih tudi odločiš za neko situacijo, v danem trenutku neka intuicija, ki sploh ne veš, če je dobra ali dobra, jaz se spade dobra ali pa ne. Tako, ker jih je pa ogromno takih situacij. Ogromno, vse na igrišču samim se tim sprejmaš odločitve sekundno. Ne? Ni vedno vsaka dobra. Zdaj na koncu, ko se črta povleče, če je to, pa rečeš, wow, se delaš, lahko daš nikomu nekaj svet, ne? Da pa na svet, v smislu na svet, lahko poveš svojo situacijo na svete, jaz ne rad dajem za tega, ker vsak ima svoje, ne, vsak nisi v koži ali v tisti situaciji takrat, ne. Ampak lahko poveš neko izkušnjo, da če kdo kaj razna razbrati ali pa zna povedati sam sabo, si mu nekaj dobrega, pač si nekaj dobrega naredil na svet, pa pač, ne, ja, ogromno situacija, ki, vse sem rekel, ni to, imam angino, pa ti napišeš penicilin, pa je to, ne, ni. Pa zdaj to širino, ki sva omenila, mi tudi malo to povezano s tem, da tudi moraš priti do ene višine, da se širina pogleda odpre. Težko je iz doline širok pogled imeti, ne? Moraš najprej splezati nekam. Ne? Ni to malo povezano eno s drugim? Pa pas tudi. Pa pas tudi. Pas pa spet splezati, pa spet splezati. Ne? Eno in drugo. Ker pa navadi čas tak spusuje vse povedi, ali se je to prav ali ni prav. Ker tudi past moraš pa da rečeš, kaj je dobro, kaj ni dobro, reflektiraš, tudi to, vse, to ni šport, ne vem, ne igraš vedno, ti vedno ne uspe, ti vedno ne, tudi to, nič napačnega. Če znaš dobro, če znaš, spet sem gledal rekel, če dobro reagira, se, ali je dobro, ali ni dobro, pa čas spet povijam, ampak definitivno, da je to. Za zgodbo z Mariborom pod tvojim vodstvom šla do maksimuma skoraj, ne? Pa kaj se je potem zgodilo? Pa jednostavno, jaz mislim, da je to, da je uspeh na plavi tudi smeti. Definitivno. In to je bilo preveč za našo družbo. Preveliki uspehi so to. Preveliki uspehi. Preveč. Preveč. Kaj slabo potegne iz ljudi? Ne, na plavi tudi smeti. Vsi želijo biti na tej lokomotivi, pa ne more biti. In pa se pride noter negativna energija, pride marsikaj noter. Pa se to zgodi, kar se je zgodilo in kar Maribor. V bilo, kje zbiramo mesto, klub, da ti trenerji v baklo vržeš po Ligo prvakov, Ligo Evrope 2. Da se to zgodi, da ti pluneš, sedajšnjega trenerja, ko je šel Ligo prvako pred zimo, to se ne more zgoditi tujini. Ne more. On je 100-krat lahko žvič, 100-krat lahko
besede, te stvari se pa ne more. To je ta... pa jaz ne zamerim. Ne zamerim. Ker pač, ker vem, ker imam Maribor neizmerno rad in Mariborčane, a vem, da, da je to bilo preveč za njih. Preveč. Ne mogoče, ker to, to v tujini, pa, to so to so spomeniki, ne samo tem ljudem, ne. Ti to preveč, se pravi, ne zna, niso se našli. Enostavno je bila zmaga, superiornost, toliko že v glavah, ker mi to nikoli nismo noter doživeli na tak način. Vedno delovne obleke, pa gremo v, ne, ampak preveč je bilo to, enostavno preveč. In potem normalno malo se to pade, kaj je logično, ker to ne gre več, mislim, nemogoče. To je bilo preveč za nekaj. In to je ta širina, ko govorim. To je ta širina, ko govorim, ki na nas, moče smo še premladi, premala država, 30 let, ampak čas potem na koncu vse pokaže. Ne? Vse pokaže, ne vem, da še ni našem krasnem mestu, moram reči, krasni ljudje. Zdaj mi je toliko lepše, kamkoli pridem, wow, res, tisto so bili pa res časi, pa res, pa meni je toliko lepo. In ne predstavljam si, da bi pokvaril to odnos z ljudmi. Ampak pokvariš ga pa samo na en način lahko. Da, da greš spet na sceno, ne? Ker bo sprejemaš odločitve 50-50. Ampak krasno odnos, res, mislim. In ti prav lepo pri srcu, ker Mari Vrče ne vedo, da so bile to velike stvari. Še ena zgodba je imela podobno, da je šla zelo visoko, pa je zelo razpadla. Umenil si jo že parkrat nereprezentančna. Zgodba, ki je razpadla? Mislim, razpadla. Prišlo je do nekih sporov, pa ja, tega, okay. Ne? Ampak, kaj se je takrat točno pa, dobro, z tvojega to, stališča, če rečem? Smo, isto nismo bili, vse so vsi enako povedali, zdaj, da ne gremo v detalje. Niso bili, preveč, pa niso bili pripravljeni na to. Vse to je isto in srečko in zavrost. Da je bilo preveč, da nismo znali odreagirati, enostavno je bilo preveč. Samo ona dva ste tudi to povedali. Bilo bi, da zdaj ne gremo v neke detalje, ne? Ker ima vsak svojo neko zgodbo, takšna in drugačna, vsak ima svoj prav in se ne posti niti drugo zgodbo, to je jasno. Ampak nismo bili pripravljeni, vse to je isto. Ta širina, isto je. Isto je, samo so dve zgodbe abnormalni. Abnormalni. Ne? In to pač tako je. Nisem pripravljeni na tem, da enostavno je to preveč, ne vem, marsik je mogli, da se vidva ne, midva ne bi znašla v kakšnih vlogah, ne. Če bi bila moče sekundarna, bi moče isto rekel, kot ti ljudje, ne veš, ne veš. Ampak definitivno so pa nenormalne stvari, nenormalne. In eno in drugo, reprezentanca še nekak, Maribor pa nenormalna stvar. Ne, ker reprezentanca je, rečeš, baza, je nenormalna stvar, tu pa se mirajo finance v največjo vlogo. Največjo vlogo. In ti jih nimaš. Ne? In če jih ni, in to vse uspeš, to je največja, največja, tak. Baza, Slovenija, baza, mala, pa fantje grejo po Evropi, pa pridejo, pa nek moment, pa imaš neko lokomotivo, zdaj imaš Eško, ne. Me bi Birsa, pa Novaković, pa to gre skupaj skozi nekaj te, ker je vseeno približno sebi enakim. Dobro, recimo od šestih so štiri od tebi enaki, en ali pa dva, ne, pa to gre skozi. Klupa ne, klupa je nemogoče, se pravi, ti greš v Ligi prvakov, imaš šest tekem, ti 50% nisi tekem ne zgubiš, ne. To je nemogoče, to se kamkoli prideš, ljudje to, ne sam, ne pri nas še počasi, ampak tujini, to njim jasno, nemogoče je. Ne. Tako da ja. Tu mi se otrnilo to, veš, ker imaš dve zgodbi, ki sta bili ful visoki, pa je ravno zaradi te pomanjkanja, te širine, pa nepripravljenosti razpadlo. Kaj bi lahko že prej se naredilo, da bi vlak bolj pripravljen zapeljal v to? Mislim, je možno to prej že nekako pripraviti, da ne pride do tega potem, da ko priješ do višine, se te višine prestrašiš? Definitivno, definitivno. Da je možnost. Vprašanje, če je v Sloveniji. Vprašanje, če je v Sloveniji. Zakaj je? Bolj bo, več uspehov bo, bolj bo ljudje vedeli, kaj stani prevencija, se pravi, bo lepo gledati, kaj se lahko zgodi. To je definitivno. Več ljudi, zdaj imaš recimo štanci Slovenije, že imaš ljudi okoli, ki so že marsikaj igrali.
se pravi, ne vem, Polin je tam, Novaković je tam, Cesar je tam, Matjaš je tam, ki je že imel ta uspeh. Kaj lahko njega presenete? Malo stvari, ne? In bolj bo Slovenija, bila dolga, trajala, imela let, kakorkoli, več bo ljudi prišlo z večjo širino. So pa dve zgodbe brez širine. Samo tak, na tak način jaz vidim. Brez širine. Torej leta in tradicija seveda, in delo. Jasno. Tako jaz vidim. Ne vidim. Še enkrat in ena in druga zgodba super. Nisi jaz menil dobenih, ne do ene, druge in tretji, ne jaz, ne, verjetno ti do drugi. Širina, osnova problema širina. Širina. In vse se pravim, že stanca, zelo dober primer. Pa nas te 7-8 ljudi okoli, ki vejo, da kaj gre. Ki so korak pred problemom. Jasno, ne? Tudi publika raste s tem. Ko vidi, zdaj vse to pomembnost, ampak vidi. Se pravi, stanca je to lažje, ker je vsak 7-krat na leto. Ne? To lažje, ne? Tukaj pa je vseeno. Ni veš, kaj bo jutri, se boži za vsak evro. Nogometna zveza financira nad UEFA, z države, državni sponzorjev, proračun gotov. Tu pa je ena napačna finančna poteza, dol. Še lahko leto dve, dol. Ne? Tu so veliki pritiski. Če hočeš biti, sve govorimo o Evropi, o evropskem Mariboru. Veliki pritiski za te ljudi, ki so noter tudi zdaj. Ne? Danes ti nekdo in Kamaribor, nekdo mu greš na živce v Ljubljani, ti zapere zavarovalnico, ti zapere banko in kaj pa? Kaj pa? Ti ne mreš, da banka da, zato ker bo več komitentov. Da zavarovalnica, ker bo več do zavaroval. Da Adi da zdresi, ker bo več super prodal. Ni težišče, ne? Spaj. So neke druge stvari odzade, ne? Hvala Bogu, da so. Hvala Bogu, da so. Ampak, si non-stop tu. Jasno, tukaj im upam, da ne bo nekdo nekdaj prišel na neko to idejo. Čeprav so že šli. Zdaj po samičnih primerih, ne pa v inštituciji. Katero idejo? Pa, da se poruši enka Maribor, ne? Ampak posamični primeri. Poruši v kakšnem smislu? Zdaj ni pomembno, vse tistih bilo, ko je bilo, za kaj gre. Ampak ne pa v inštitucionalni, se pravi, da je inštitucija vseeno živi in preživi, da je brand, ostane brand, ker ga je zelo lahko zrušiti. Ampak je vseeno toliko pomemben v mestu, pomemben gradnik mesta, da skoraj da... Zelo lahko ga je zrušiti. Pipe se zaprejo, država. Zelo lahko. Pravi, ti si pod kontrolo, da besedno. Ne? Mi v mojih časih nismo ne pod kontrolo, ker je športni del delal ogromne finance. In če si ti zaprejo, si lahko zaprejo za rovanico, kreditno banko, došel, da je pivarno Laško, dobem problem. Zdaj nisem rečen. In si pod kontrolo. Ne? In to... Je, kak je. Zdaj nočem biti pameten, pa nekaj. Je, kak je, ampak si pod kontrolo. Ker brand Maribor trenutno ne more toliko vsega tega. Odlično delajo brand, ne, se pravi, od trgovine smo nastavili stvari, super, ne sam jaz, ali tudi drugi, ki so zdaj v klubu, ne. Ampak je to premalo. Mi smo bili takrat v finančnih tokovih športnih, se pravi, od lige, od Evrope in prodajo. Mi smo prišli noter, mi smo imeli veliko, veliko zupanje finančnega trga v evropskega. Veliko zupanje. To pa ne bo prepotentno, ampak samo po moji zaslugi. Zakaj? Tukaj sem jaz s temi delal, ljudje, cel življenje. Fekonja, na Velikonja je šel, George Mendes ga prodal. In tako dalje. Ko je zmanjkalo denarja, je prišel denar. Jaz smo prodali nekoga, ker smo imeli veliko zupanje. Zdaj je to še v nekih okvirjih, vendar je vedno, tako sem rekel, vedno, če bo nekdo nekomu nekaj pač v glavi, zapreš.
to, kar sem rekel, državne firme, in sporni del ne mogo zdržati. In to potem pomeni, da ti lahko svoje ideje, tudi če želiš škodovati, lahko tudi uresničiš. V tisti jaz nisi mogel. Kaj tega, ki si lahko zaprl, je Maribor funkcionira normalno. Pač to so neke pasti, to so neke zdaj situacije, ki so trenutno. Jaz upam, da res, da bo to vse tako, kot je treba, da se to ne bo dobro spolnilo v naši lepi, krasni Sloveniji in da bo to šlo tako naprej, ker je brend največji, daleč največji in je bilo škoda. Rekel si Maribor, to si pokazal, ne? Ja. Kje je zdaj Maribor od... Na te... Čužel rezultatsko je precej peša, ne? Kaj rabi, da se obrne? Jaz verjamem, da čas. Želim verjeti, da čas. Pa tudi kakšno genialno potezo, mora rekel, bi žabo. Ampak ni težko. To, kar jaz vidim, ni težko. Ker zdaj, recimo, dajem dosti, bi se dal za temo izpade, da te ni paketiziraš. Ne. Ker jaz vidim pol centimetra, da prije naprej spet. Ne vidim velikih težav, velikih korakov. Jaz mislim, da sem sam tem, kaj jaz vidim. Pol centimetra manjka, da je Maribor v Evropi nastop. Zdaj pa, ne bi pravi sred bil, ampak želim pa vedeti, da je čas, Maribor je zdaj dobro, igra dobro, navijači prihajajo, prioritete sicer so se zmanjšale, ne, kriteriji za, ne vem, za prvaka, za pokal. Trenutno se mislim, da je dobra situacija in da smo v neki dobri fazi, ker ljudje tudi prepoznajo to. Zdaj pa zmagovanje je pa drugo, ne. Govorim zmagovanje Evropa, ne. Ampak ne vidim, da je centimeter. Zdaj centimeter, če si jih malo tak, ne. Ampak upam, da je to čas. Želim si, da je to čas, tak. Obstaja kakaj scenarij, v katerem bi se ti vrnil pomagati premostiti ta centimeter? Zelo težko. Prvo, mislim, da niti ti ljudje, ki so v klubu, si tega ne želijo. To sem prepričan. Drugo, pa niti jaz ne vem, če si želim. Priznam, da nisem prepričan, da bi rekel ja. Vse je možno, govorim, če bi kdaj oni imeli željo. Nisem, ker jaz sem človek navdiha na trenutka, mislim pa, da imam v teh, jaz si zelo malo zapisam, imam vse v glavi. In če bi zdaj bi mene vprašali korak 2-3 naprej, pa da se jaz odločim ja, meni bi takoj lučke posijala, kaj moram narediti korak 2-3 naprej. Ne bi rabo razmišljati, ne bi rabo časa. Za bilo kaj. Govorim seveda o nogometu, ne. Tako da, to je stvar, ampak osnova je, da mislim, da se to vodstvo to ne želi. To je osnova, to meni jasno, niti zamerim kaj. Niti slučajno zamerim, imate svojo pot, vi ste glavni, vi ste zdaj tam, ki ste, no vem problem. Če pa bi se kdaj to zgodilo, da bi verjetno prišlo tistega, da Maribor več ni izhoda, ne? To pa spet ni dobro, spet greš od začetka. Ampak tak si enkrat že začel, ne se. Zdaj že poznaš vse pot. Dokler je dobro, dober ne obišel na to idejo, to mi je jasno. Ampak sam nisem, ne vem, kak bi reagiral. Ne vem, kak bi reagiral, niti o tem razmišljam, pošteno povedal. Ko gledaš Maribor, trudim se ne gledati s strokovnimi očmi. Ker vidim ta centimeter. In potem si malo... Ti ni pravo nervozen, si v smislu pozitivno, ne, kot navijati, čakaj malo, samo to je detalj in to, pa bo šlo, tako je treba, ne. Zdaj pa spet je pa tu nekaj, ne. Mnogo me je to zelo pomembno, ne kaj reče, ampak kdo reče. Zdaj, da grema v nogomet, pustimo za druge življenjske, grema vi pa jaz. Pa isto bomo govorili igralcu, do koga bo bolj sprejeli. Tako je v vašem poslu, da bi jaz šel vam, da bi še vi rekel, da to je moj del, ki ga znam, pa bi jaz ali pa vi govorili, kaj je treba, bi vas poslušali, ne? Ker je zelo pomembno, kdo reče, ne kaj reče, ampak kdo reče. In to je pa vse povezano s tem centimetrom, ne? Jaz zdaj trenutno res ne vidim razloga, da Maribor ne bi igral Evrope. Ne vidim, to govorim, četrti krog, potem bomo videli, kaj bo, ampak tudi četrti krog je Maribor
je Maribor, s to energijo publike, naj pride. Pa za ta centimeter, ne smete pa biti strah poraza. Za ta centimeter imaš odgovor, kako ga premostiti? Jaz ga vidim vsaki dan. Vsaki dan ga vidim. Ne vem, pa ne mi, kdo ne upraviči, da bi to neka reklama ali bilo kaj. Vsaki dan ga vidim. Jaz ga vidim, odkaj sem šel. Potem, da so menjavali, pa ne vem kaj vse, da neko zapuščino, ki je najboljša, kar je možna. Ampak so pač šli to rušiti, ok. Ampak ne vem, vsaki dan. To je tak. Ja. Nisem pa pripričan, da zdaj, to pač z dnji pa bilo s kom. To je druga stvar. Ok, to je tu. To je tu. Škoda. Vse v bistvu je to ta centimeter, ali ta tisto, kar fali Mariboru, pa to je njihova zgodovina. To je zgodovina Maribora. Pa ne samo, to je tista širina, če hočemo, ne samo v nogometu, tudi v mestu, ki je najlepše na svetu. Najboljše na svetu. Sploh pa zdaj v teh letih, ko sem jaz se živeti, tak 53, to je najlepše živeti. Produktivni je malo tak, to je kamen tam, dokler nisi plav. Ampak, se pravim, produktivnosti govorim, ko pa si tak, 53, ne vem, dedek, pa živeti v Mariboru, te lepote, ljudje, to je nekaj najlepše. Ja, samo ko si pa 25, nisem običan. Pa je samo noč Facebooki. So nekako naravno prišla, da sem prišla malo čez nogomet še, ne, do Maribora. Ja. Oče bi se dotaknil vseeno dogodka v tvoji bližnji preteklosti, verjetno malo zamenja perspektive tudi, ne, tako soočenje, bližnje, celo smrtjo mogoče. Ja, mislite zdravstveno? Ja. Ja, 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 sle prej kot težka stvar, ono reči. Ja, zadnje leto je bilo za mene res zelo, zelo težko, ampak šel sem skozi s pomočjo prvenstveno družine. In danes na vse gledam zelo, zelo bolj, zelo drugače, moram reči, da me je fejst dalo. Zelo z neke, z drugačne perspektive. Dosti bolj, se mi zdi bolj zrelo. Največ tako, mnovi hravo, ne. Ampak to je čas pač, ampak smo dal skozi. Nekaj malega še zdaj bomo, nekaj malega s to novo bomo se še potrudili, ampak sem dal skozi, ampak fej sem je dal, moram reči. Človeško tudi, in sem videl, da, mislim, spoznaš, da verjetno bi spoznal tudi na drug način. Ne, da je to zelo kratko vse skupaj. In da ne veš, kaj ti lahko, kaj je lahko jutrno. Ampak samo pozitivno naprej. In to je to. Si hitro lahko soočen s svojo menljivostjo. Ja, zelo. In ta potem sprememba perspektive, na kak način, kaj to pomeni, kaj se spremeni? Na definitivno na življenja, pa na vse neke težavice, na stvari, vsako ne gledaš drugače. Drugače. Drugače to, tako kot pravijo, ne, vsaki 10 let rečeš, da mi je ta glava, ne. Tako je verjetno to tudi. Ampak čist drugače moram reči. Ali je to boljše ali slabše, ne vem. Ampak definitivno drugače. Kaj to pomeni za naprej? Imaš kakšne plane ali misliš samo uživati v miru, ki ga imaš? Nimam planov. Zdaj tako, ne, včasih tako greš, tako nekaj rečeš, pa se potem ljudje primejo za to. Ne vem, sploh se vračanje, nogomet, ne vračanje, nogomet. Tudi če se ne vrne, mi ni to. Nikoli mi ni bila prioriteta, ampak niti zdaj ni zdaj. Ne, to malo nihaš v teh. Teh razmišljal nihaš časih zdaj, ko se vse to zgodi, ne, ja, pa bi, pa ne bi, pa bi, pa ne. Tak, ne, tak nisem zdaj, da bi moraš ne, se pravi, moraš psihološko za to, ker trenutno toliko je neko nekih pozitive v smislu umirjenosti, v smislu drugače videnja, to spremeniti, ne veš, nikoli življenju, ne, ampak mi je trenutno, mi je res to drugače in mi je všeč. Pa po drugi strani imaš pa spet to znanje, izkušen, ne, to prenašati, ampak spet gremo, ne, na tiste robček, isto treniramo, no. To je, karkoli se bo zgodilo, sem srečen in zadovoljen, to moram reči. Zdaj, če z te perspektive pogledava, z tega miru pa z te zadovoljnosti,
pa ko je že karijera zadaj, ne, kaj bi ti kot vrhunec svoj, v karijernem smislu, trenutek, če ga, če se, na, trenutek, če se na en trenutek omejiva, bi našla, ali pa rečemo par trenutkov. No, par trenutkov, ja, pa to je kar nekaj več, pa mislim, enega nema oče. Ker so mi skoraj vsi vrsnični, v nogometu gremo. Vsi, spravi, edino igranje za Maribor, nažalost, ne, ne. Ne. Ampak tu še je dobro zvodilo. Igral neka tekma je bila enka Maribor in pokojni Slobodan Pejić, novinar. Jaz nisem bil v Mariboru, ampak da bi igral tisto tekmo, ne. In je pravi, sem govoril, kaj sem on napisal, što? In on, valjda, si je, vidim ga, da si misli, kdo je zdaj ta, da bo zdaj nekaj meni razlagal. Kaj, ampak on je res napisal, da sem res to tekmo igral. Nisem bojal, zakaj. Tega, ker enostavno si htel videti tudi v časopisu, da si igral za NK Maribor, ne. In na tak način, ampak to je bila neka prijateljska tekma, ne? Mlad sem še bil, nekaj sem bil, partizanov, vjetno. Mi je bilo všeč, pa nisem povedal, zakaj. Nemo si mislil, da ga tega bahatega zamrla, če se bi, pa ni bil to rad. No, ampak ta del, da bi igral za Maribor, to mi je res bila, to mi je bila res želja. Želja. Dobro, potem partizan, pa tisti gol proti Crveni zvezdi, ki sem že razlagal, pa evropsko, pa svetovno, pa finale Lige prvakov. Še obstaja kaj. Zdaj pa češ potem ven se pravi, z druge strani nogometa, ven z štirih linij, 16 lovorik z klubom, ki je tvoj, dve lige prvakov, ne vem, zdaj da ne zlagam, kaj že vse ljubijo. Ja, kaj še? Ne? Kaj še? Težko. En je odloči se za en trenutek. Je nemogoče. Nemogoče. Zdaj pa, se znamo, kaj bo pa za naprej, pa res, spet, če bo, je to neki moment. Težko reči, da planiral boš. Ne? Definitivno pa jasno je, da ko naslov zdaj, ko sem na dosti časa, ker sem bil pred televizorom pa pilotom, glede na to, da sem moral biti, reflektiraš se. Reflektiraš, kaj bilo dobro, kje si grešil, kaj bi lahko boljše, zakaj si tako reagiral, definitivno, ker jaz imam, pa ne, jaz sem že prej imel veliko, imam samo kritiko, samo tega nisem nikoli kazal. Ampak zdaj pa sem imel čas to nekak dati na neko vsakodnevnico in definitivno, da če zdaj dam, če se nič ne zgodi, ne, pa da se mi bilo kaj zgodi, pa tudi neke največje zgodbe, jaz bi v sekundi imel korak 2 in 3, kaj moram slediti, ali je to Sloveniji, ali je pa to tujini. To pa so te izkušnje, ne, in ta zdaj, to težave, ki sem jih imel, zdravstvene, sem razmišljal o tem in imam že vse v predalčkah. Ne se ne radim zapisovati nič, ker za enkrat imam se vse v glavi. Od, ne vem, vsakega treninga, razgovora, situacije, imam vse v glavi. Ne, da bi zdaj, recimo, so ljudje, ki si bolj pametni, jasno si zapisujejo, pravijo. Vse imam v glavi, ne rabim. Neverjetno, da mi se vse zapomni. To malo, to pa mi zaenkrat, moče že 5 let bom se srečal na ulici in vprašal, kak ti je mesec. To pa življenje. Eto, no tak je. Zva en kup uspehov nastavila, vidiš kakšen neuspeh mogoče? Jo, definitivno. Neuspeh je nemogoče. Nemoče, da ga ni. Neuspeh je definitivno svetovno prvenstvo, ko se je zgodilo. To je največji neuspeh. Drugega ne vidim. Drugega ne vidim. Ker ga ni bilo. Ne? Zdaj, če rečeš odhod z Maribora, ni bilo neuspeh. Mi smo bili prvaki. Mi smo bili še četrto ligo, Ligo Evrope. Da smo igrali, pa polna blagajna. Kakšen neuspeh? Ne, mislim, ne vidim. Šel si, neuspeh je pa lahko njihov, ker neuspeh bi rekel tako, da nihče tega ni znal prepoznati, da bi rekel vse dobro. To pa je neuspeh, to ne moj. Ampak pa se tam sprijazno. Sem se sprijazno, tako je, tako ste želeli, tako hočete, na ta situacijo ste pripravili, tako ste pripravili do konca. Vse v redu. Res nijem dobenih zamer do venga. Življenje je pač tako in najbolj smešno, ko mi nekdo pravi, če bi lahko kaj popravil. Ja, vsak bi nekaj popravil v življenju.
Ne, vsak. Nigde človeka, ki bi rekel, jaz bi bilo drugače naredil. Ja, valjda bi. Zanimljiv, ko ti on vse možeš nekaj odgovoriti, ne? Pa te moče celo lažje, zato, ker lahko nekomu poveš. Ampak nemogoče je, vsi pričakujo ljudje, ki recimo malo uspehe pričakujo, da so nepogrešljivi. Pa kako je to možno? Se pravi, ne. Sprejmem tudi svoje napake. Ker je to življenje. Ker tisti, ki ga ne dela, jaz ga ne bodam. Da pa drugače, če si priznal ali pa ne, ali pa če lahko to javno reče, to je druga stvar, jasno. Ampak, da bi se sam probleme imel s tem, če pa je 90% dobrega. Ali pa če ima kdo drugi, to pa ne bo problem. Jasno, da pa mi nekdo pride, pa mi naredi kariero športnika ali pa človeka, ki je to primer, je, če mediji to naredijo. Ko se mediji, ko se pa ugasnejo kamere, pa bi verjetno še kaj druga tudi videl, ne? Se strinjate? Mm-hmm. Je verjetno. Samo pa nas mediji to vidijo. Se na vseh področjih enako, ne? Se nihče ni popoln. Točno tako. Točno tako. Zdaj mogoče, če samo črto potegneva, pa bi vse te spoznanja svoja pa izkušnje strnilo eno besedo, en stavek. Kaj bi nekomu, ki na začetku svoje karijere kot tisto najpomembnejše izpostavil? Ne samo nogometne, ampak na splošno karijere, ker tak na vseh področjih je najnista stvar. Pa ne bi nič izpostavilo v takem smislu, mogoče neko to ambicioznost. Ne bi za tega, ker je to sam začetek, ki so eno, in potem vsaki dan je različno v tem spenjanju ali pa paco, ali pa kakorkoli hoče. To takrat je treba znati reagirati ali pa ne znati, mogoče nekaj, ki te vodi, ki ti potem odločaš, ali greš levo, ali greš desno, ali greš gol, ali greš dol, ali boš to zdržal, ali ne boš zdržal, ali boš živel v aplauzi, ali že drugače, ali boš... To nekega nasveta ni. To nekega nasveta ni. Na koncu, ko črta se potegne, potem vidiš, lahko ti potem sam sebi, predstavljam sebi, rečeš, ali je to, ali je to. Jaz osebno se zavedam vsega, ampak toliko dobrega je bilo, ker je toliko, sem jaz zadovoljen s svojim življenjem, da je to nemogoče, ker jaz sem tukaj malo mesto, malo pobrežje, ni bilo nek klub, je bil slab, mesto je bilo tako, kot je bilo. Ni bilo to zdaj, da bi ti imel neke osnove v smislu v tem, da priješ ti, ne vem, nekdo je živel v Zagrebu, v Beogradu, kjer smo bili skupna država, pa je imel za Dinamo, pa ti zvan, ti si imel pol uspeha že tam, doma. So ja tam, si imel malo več znanja, si jel za prvo ekipo, cela vrata Evrope, tu si pa moral kar predvsej hoditi po makadamu, da si prišel nekaj. Ja, ok, jaz sem zelo zadovoljen, moram reči. Kljub pa zdaj še bolj, ko se mi je to zgodilo, kaj se mi je zgodilo, kar je zdaj super zdravje, moram reči. Še bolj. Pa ne gleda vse drugače, gleda še bolj. Res, kaj vidiš, jutri recimo, da se nekaj se ti zgodi, pliš nazaj, pol. Z vsemi borbami, težavami, ki prinaša enega ambicioznega človeka, ki hoče igrati, v mojem primeru, nogometno. Eden najbolj prepoznavnih Slovencev, verjetno. Zaradi tega jaz nemam nikoli pozabil ene izkušnje, čist za konec omenim. To je bilo zdaj že, po mojem, takrat, ko si bil ti na vrhuncu karijere, sem bil v Maroku, pa niso Slovenije poznali, ker je bila dosti mlada država, so poznali Zahoviča. To mi je fejs ostalo v spomenu. Ja, nogomet. Ko si povejo Zahovič, pol so vedeli, za koga. Ja, nogomet je tak šport, da to ljudje prepoznajo, globalni šport je. Ne. Še moče malo stil tisti, to ponovaj tisto nekaj dolge lase, pa to ljudje hitro pride v glavo. Pa tak, mislim, ja, ok, ajde, pa velike stvari so bile. Velike stvari so bile. Tako sem prej rekel. Za mene je to še dan danes nekaj normalnega, spontanega. Ne razmišljam o tem. Res ne razmišljam o tem. Ja, je prijetno, vse, ne razmišljam o tem. Nisem tisti, ki bi, ne vem, ja, prepoznaš, ker prepoznaš neko dobro delo, da je nekaj dobrega naredil, da je nekaj kot pozitivno. Ampak jaz sem živel non-stop v tem svetu. Non-stop.
Ja tudi fanje malo mira, no, moram reči. Samo z dobrim zdravjem. Slatko, hvala. Hvala tebi.